Pozdravljeni na današnji okrogli mizi, ki smo jo organizirali v okviru projekta Občina po meri invalidov. In nekateri bomo govorili o zaposlovanju invalidov in socialnem podjetništvu. Posebej pozdravljam vse današnje predavatelje oziroma nosilce posameznih tem in župana občine Ravne, magistra Tomaža Rožena, ki mu predajam besedo. Oziroma prosim za uvodni nagovor. Lep pozdrav vsem prisotnim na tej okrogli mizi, spoštovanim predavateljem oziroma avtorjem prispevkov in vsem tudi zbrani publiki. Kot je že bilo rečeno, to okroglo mizo organiziramo v sklopu vseh naših aktivnosti pri projektu oziroma programu Občina po meri invalidov. V preteklosti se je občina Ravne odločila, da bo stopila na to pot, da pridobi ta certifikat. Po terminskem načrtu se bo to zgodilo v letošnjem jesenskem času. Vendar, ko se že večkrat povdaril, namen te pridobitve, te listine, so da ni končni namen našega delovanja na tem področju, ampak je namen seveda, da je občina dejansko invalidno prijazna, ne glede na ta certifikat gor ali dol. Današnja okrogla miza je namenjena eni ožji problematiki, ki pa je zelo pomembna, to je seveda zaposlovanje invalidov. Na Ravnah imamo srečo, da imamo podjetje ZIP Center, da imamo delovno-varstveni center in tudi vsi, ki danes nekaj tu predstavljate, delno prispevate k temu, da lahko govorimo o zaposlovanju invalidov tudi na Ravnah oziroma v Mežeški dolini. Zavedamo se seveda, da arhitektonske ovire, socialni programi in druge aktivnosti, ki jih peljemo, so pomembne, vendar je po mojem mnenju najpomembnejše področje so, da če lahko ljudje, ki imajo status invalida, seveda tudi delajo, so zato ustrezno vključeni v svoje socialno okolje, zato so, da se mi zdi, to poglavje našega delovanja, ki spada seveda tudi v ta program oziroma projekt Občina po meri invalidov pomembni. Zato želim, da bi današnja okrogla miza oziroma to srečanje seveda uspelo in da bi vsi skupaj seveda nekaj storili za invalide, tako za današnjo okroglo mizo, kot pa seveda tudi za rezultati, ki bodo iz tega sledili. Želim vam prijetno počutje, kako bo klima delovala, kako je našem kulturnem centru časa za TI in da se boste prijetno počutili. In vsi ti vabim rehabilitacijo posvetoval v Zavodu Republike za zaposlovanje Močne službe Velenje, Andrej Pizdirc Vehova, ki nam bo predstavil zakonodajo, vrste invalidnosti in statistične podatke o brezposelnosti na našem področju. Moja naloga je, da predstavim skratko področje, ki zaobsega zaposlovanje oziroma specifično področje, torej področje zaposlovanja invalidov, oziroma v narekovaju mi lahko rečemo v našem zaposlovalskem žargonu, govorimo, da niso to formalno invalidi, se pravi ljudje, ampak oziroma brezposelni invalidi, ampak to so to ljudje, ki imajo ovire in težave pri zaposlovanju. V bistvu, to je naša taka strokovna dikcija, zaradi tega, ker poznamo več vrst invalidov oziroma ljudi, ki imajo ovire in težave in status invalida, ki je najbolj prepoznan, to je status invalida po zakonodaji SPIZ-a oziroma status invalida, ki ga podeljuje invalidska komisija pri SPIZ-u, je v bistvu najbolj prepoznan status, ki ga v naši deželi bolj ali manj vsi poznamo. Gre pa za to, da obstajajo veliko več vrst invalidov oziroma ljudi, ki imajo težave in ovire. Zaradi tega bom v nadaljevanju tudi o tem govorila. Predvsem imam namen spregovoriti o zaposlitveni rehabilitaciji. Torej, to je področje, ki ga na Zavodu za zaposlovanje izvajamo, ki ga je prinesel zakon o zaposlitveni rehabilitaciji in zaposlovanju invalidov, ki je bil sprejet leta 2006. Gre za to, da je zaposlitvena rehabilitacija ena zelo pomembni, en izmed izjemno pomembnih dejavnikov v lokalni skupnosti in kot je rekel že župan, imamo to srečo, da je na koncesiji pridobilo pravico za izvajanje zaposlitvene rehabilitacije podjetje ZIP Center oziroma del o ZIP Center, ki za naše potrebe, to so potrebe občine Ravne in pa širše, izvaja zaposlitveno rehabilitacijo. Torej, o tem bom še posebej spregovorila kasneje, kako ta zaposlitvena rehabilitacija izgleda. Tretja moja naloga oziroma namen pa je, da vam postrežem s nekaterimi statističnimi podatki, ki seveda bojo nekateri malo zastareli oziroma se bojo nanašali na lansko koledarsko leto, nekaj bom pa seveda predstavila tudi svežih.
Torej, zanimalo vas najbrž bo tudi, kako se invalidi zaposlujejo v okviru seveda aktivne politike zaposlovanje, koliko se jih vključi v zaposlitveno rehabilitacijo in pa tudi to, ta podatek bom vam povedala, koliko ljudi oziroma brezposelnih ljudi z ovirami in težavami pri zaposlovanju pridobi status invalida na naši rehabilitacijski komisiji, torej rehabilitacijski komisiji pri Zavodu Republike Slovenije za zaposlovanje v okviru zakona o zaposlitveni rehabilitaciji in zaposlovanju invalidov. Najprej kratki podatki oziroma številke. Pravijo, da si jih nihče ne zapomne, a ne? Potem pa vsi se na vsako številko obesimo, seveda, če se ni pravilna. Glejte, ta trenutek imamo podatek na zadnji dan v mesecu maju, da beležimo v naši območni službi 8000 brezposelnih. Med drugim je v Ravne samo en segment, en del območne službe, ki predstavlja 1362 brezposelnih oseb, v občini pa jih imamo bolj ali manj trenutno, bi lahko rekla, 731. Od tega lahko primerjavo takoj pogledamo, da imamo število brezposelnih invalidov, ta trenutek v občini Ravne 321, oziroma na uradu za delo Ravne, ki obsega ožji del Ravn, in pa v občini Ravne, ki je še manjša, ne, oziroma če posebej izpostavim občino, jih ima 159, urad za delo pa obsega več občin, po Mežiški dolini jih pa je vseh skupaj 321. Zdaj, te številke mogoče niso najbolj zanimive, bolj statistika. Ta trenutek Koroška regija kar beleži veliko, bi rekla, kar alarmantno številko v okviru brezposelnosti. Posebej izpostavljeno je Radlje ob Dravi, sicer pa Ravne nekje tam v nekem takem slovenskem poprečju, 13,4, Ravne ima pa 13,3 brezposelnost, procentov brezposelnih. Da posebej zaskrbljujoče ni, so pa seveda številke, ki se nanašajo na invalide, mogoče malo bolj zastrašujoče, predvsem, če pogledate brezposelnost, ki je invalidov v Sloveniji je 14,9%, če pa beležimo Koroško regijo, pa vidite, da je 23,6%. To pomeni, če brez komentarja, skoraj dve mestno številko višjo, kot pa je sicer. Ravne na Koroškem ima trenutno 321 brezposelnih invalidov, kot sem že povedala, to predstavlja 23,6% brezposelnih nasploh na Ravnah in je to pač številka, s katero se bolj ali manj mi ukvarjamo. Res je, kot sem že povedala, da je to posledica težke industrije oziroma, da so te številke rezultirajo oziroma so posledica težke industrije, ki je producirala neko obdobje invalide tako na telesnem kot duševnem področju in te ovire seveda so se bolj ali manj vedno rezultirale so v statusu invalida. To se pravi v neki odločbi, ki je govorila o tem, da človek ne more upravljati nekih določenih del ali lahko upravlja določeno delo z omejitvami. Kot veste najbrž, da je brezposelnost ta trenutek visoka, to pomeni, da je potrebno še posebej nameniti veliko, bi rekla, veliko strokovnega dela, veliko truda vlagamo v to, da poskušamo invalide na odprtem trgu zaposlovati, vsekakor jih pa tudi zaposlujemo v invalidskih podjetjih in pa z podporni oziroma podporni zaposlitvi. Zakon o zaposlitveni rehabilitaciji, ko sem že prej povedala, ne, je prinesel kar precej bistvene spremembe na tem področju. Ne. Mi smo ga začeli izvajati tam nekje 2007 in je predstavljal kar en, bi rekla, korenit premik na trgu dela. Zaradi tega, ker se je takrat vzpostavil trg na, tudi na tak način, da se je, ko se je zakonsko vzpostavil zakonsko se je vzpostavil kvotni sistem. Zdaj, kvotni sistem, najbrž veste, kaj je to. V bistvu, to je sistem, ki zahteva od določenih delodajalcev, seveda, ki imajo več kot
20 zaposlenih, da obvezno zaposlujejo invalide. Ne? In teh invalidov, glede na dejavnost, je potrebno zaposliti 2-6% in delodajalci, ki teh invalidov ne zaposlujejo oziroma jih nimajo v svojem delokrogu, so potem seveda bili prisiljeni tudi plačevati določene kazni. Zaradi tega se je bolj ali manj trg uravnovesil na tak način, da so invalide raje zaposlovali, kot pa plačevali ne, kazni za to, da, ker jih niso imeli v svojem delovnem okolju. Ta zakon je tudi nekako odpravil določene ovire pri invalidih in je vzpostavil, bi rekla, bolj ali manj enake možnosti za zaposlovanje tudi ljudem, ki sicer na trgu dela včasih niso imeli toliko možnosti. Ne. Bilo je obdobje na Koroškem, ko so bili invalidi bolj ali manj odstranjeni iz nekih realnih delovnih okolij, odstranjeni v tem smislu, da so bili preusmerjeni na zavod za zaposlovanje in so tam bolj ali manj počakali na neko pasivno pravico, ki je izhajala iz pokojnine ali kakršnih drugih finančnih ugodnosti. V tem primeru zakonodaja tega več ne dovoljuje in so invalidi enakovredni v tem smislu, da imajo enake v bistvu obveznosti in aktivnosti, zahtevamo od njih kot sicer od vseh ostalih iskalcev zaposlitve. Seveda s tem razlogom je tudi ta zakon prinesel pravico invalida, brezposelnemu invalidu pravico do zaposlitvene rehabilitacije. To pomeni, da ga poskušamo ponovno rehabilitirati v tem smislu, da se postopoma začenja ponovno pripravljati na trg dela, da se ponovno usposablja, da iščemo dela zanj, ki so zanj ustrezna, s podporo seveda medicine dela, ki imamo pogodbeno zaposlenega na našem zavodu za zaposlovanje in pa seveda s temi spodbudami, kot sem že prej rekla, ki vsekakor spodbujajo delodajalce v finančnem smislu. To pomeni, da za invalida, ne, po domače rečeno, lahko delodajalec tudi pridobi določena sredstva oziroma ima določene olajšave pri prispevkih, invalidsko-pokojninskih prispevkih. Zdaj, mi izvajamo na Zavod za zaposlovanje rehabilitacijsko svetovanje, to pomeni, da bolj ali manj vsak invalid, ki je brezposeln, ima možnost, da se z njim poglobljeno strokovno ali karierno svetovalno ukvarjamo in ta proces bolj ali manj poteka tudi na ravnah na Koroškem svetovalka oziroma rehabilitacijski svetovalci so prisotni enkrat ali dvakrat na teden na ravnah in bolj ali manj tem ljudem svetujejo, jih motivirajo, jim omogočajo, da recimo uveljavljajo te pravice, ki jim pač seveda po zakonu pripadajo. V okviru rehabilitacijskega svetovanja v bistvu poteka, bi rekla, en tak svetovalni proces, v katerem bolj ali manj poskušamo ugotoviti, ali je, če preprosto povem, nek invalid sploh pripravljen na ponovni vstop na trg dela, ali ima takšne ovire, ki sicer ne bojo bistveno vplivale na to, da bo lahko določeno delo še upravljal, ali bo na novo pridobil kakšno vsebino dela, ki bo zanj bolj ugodna in mu bo pri zdravju ne bo škodljiva oziroma mu ne bo poslabšala zdravstvenega stanja. Vsekakor jih tudi informiramo o različnih pravicah in svetujemo, kako te pravice uveljavijo in seveda dostkrat jih najbolj zanimajo tudi spodbude, ki jih lahko delodajalec pri zaposlitvi invalida uveljavlja, ne, predvsem finančne. Mi vsekakor prepoznavamo tudi pri ljudeh, ki nimajo statusa invalida določene ovire, kot sem že prej povedala, in ugotavljamo stopnjo teh ovir, ne, stopnjo in vrsto ovir pri zaposlovanju in z tega vidika potem širše obravnavamo človeka oziroma brezposelnega, ne zgolj z tega medicinskega vidika, kot je običajno na invalidskih komisijah pri SPIZ-u, ampak mi širše v tem socialnem smislu, psihološkem smislu, motivacijskem smislu ugotavljamo, ali je človek bolj ali manj sploh pripravljen na ponovni vstop v neko delovno okolje. Seveda, kakšne so njegove potrebe, motivi, interesi, kakšno je seveda njegovo socialno stanje in tako dalje. Se pravi, da je to nek poglobljen pristop, neka poglobljena obravnava,
In na podlagi seveda skupka tega procesa oziroma analize tega procesa potem ugotavljamo potrebe in seveda ugotavljamo, kakšne so tudi možnosti, da bi invalid te potrebe na trgu lahko zadovoljil v nekem novem delovnem okolju. Sem že predolga, mogoče. Ja, kar spoznate. Povedala sem že, tu bomo še slišali veliko o tem, da je ZIP center naš koncesionar, ki izvaja zaposlitveno rehabilitacijo. Sicer je to koncesionar za urad za delo oziroma močno službo Velenje. Glede na to, da se pa z lokacijsko približujemo ljudem, da poskušamo čim bolj približati storitve brezposelnim, smo veseli, da imamo tega koncesionarja na Ravnah. Čeprav je pa tudi res, da napotujemo k njemu tudi ljudi iz Radelj, Dravograda in Slovenj Gradca. Te storitve, ko so tu napisane, ne bom posebej obrazložila, ker ni potrebno, sigurno bojo ne predhodniki, ampak je za mano, predavatelji o tem več spregovorili. Gre za to, da je to rehabilitacija, kot sem že povedala, ki poskuša nekako brezposelnega invalida ponovno vključiti na trg dela in seveda sproti z motivacijo in pa ocenjevanjem ugotoviti, kako bi na trgu sploh funkcioniral. Teh storitev je veliko, posamezne izbiramo glede na potrebe posameznika, glede na prepoznane potrebe, glede na izražene potrebe in te storitve potem enostavno potem koncesionarju naložimo v tem smislu, da jih izvaja. Seveda s tem namenom, da pač te storitve pridejo vsekakor posamezniku najbolj prav. Posledica ali pa ocena oziroma zaključek zaposlitvene rehabilitacije je ocena. Ocena pomeni to, da mi pač poskušamo ugotoviti, ali je ta invalid sploh še zaposljiv. To pomeni, da je to zaključek oziroma povzetek, ki nastane najmanj po 3 mesecih zaposlitvene rehabilitacije, ki bi naj potekala 8 ur na dan in vsak dan. In ta povzetek predstavlja nek skupek poročil ali podatkov, ali je ta naš invalid, ki je v tej rehabilitaciji bil, zaposlil v običajnem delovnem okolju, ali je zaposlil v podporni ali zaščitni zaposlitvi, to se pravi, ali je nezaposlil. To se pravi, da imamo 3 možnosti ocene. Vsekakor pa je naša naloga, da tudi ugotovimo, za katera dela je usposobljen, da ga lahko potem lansiramo naprej na trgu. Bom jaz to kasneje. Mislim, da bi zdaj tole zaključila. To je bila zdaj ena taka uvodna predstavitev našega dela, našega truda in naših zakonskih podlag, podlagi katerih mi to dejavnost upravljamo. Se bom še pa kasneje vključila v... Lep pozdrav. Jaz vam bom pa danes predstavil način ocenjevanja oziroma dela invalidskih komisij. Pa začnem kar s tem, kako je organiziran sektor za izvedenstvo. Torej, pri Zavodu za pokojninsko in invalidsko zavarovanje je recimo najvišja stopnja služba za izvedenstvo 2. stopnje, ki je v Ljubljani in tam je tudi invalidska komisija 2. stopnje. Pod njo je služba za izvedenstvo 1. stopnje. Potem pa imamo invalidske komisije po posameznih področjih. Tule na tej strani so za vzhodni del Slovenije in na tej strani za zahodni del. Naša enota pokriva invalidska komisija Ravne na Koroškem in pa izpostavo Velenje. Izvedenski organi SPIZ-a so invalidska komisija 1. in 2. stopnje in pa izvedenec posameznik. Kaj pomeni? Invalidska komisija deluje v sestavi 2 izvedencev, najmanj 2, lahko so 3, vendar to izjemoma. Običajno sta to 2 zdravnika specialista, lahko je zdravnik specialist in inženir varstva pri delu ali psiholog ali sociolog. Izvedenec posameznik pa običajno upravlja preglede za dodatek za pomoč in postrežbo ali telesno okvaro in tudi to upravlja na domu.
Predmeti ocenjevanja so pa dela zmožnost oziroma invalidnost, potem upravičenost do dodatka za pomoč in postrežbo in pa upravičenost do telesne okvare. Z novim zakonom, ki je pričel veljati 1.1. letos, lahko zavarovanci sicer pridobijo pravico do telesne okvare in tudi procent telesne okvare, ampak finančnega učinka pa ni, razen v primeru, če gre za telesno okvaro kot posledico poškodbe pri delu ali poklicne bolezni. Katere kategorije invalidnosti poznamo? Torej, prva kategorija pomeni, da zavarovanec oziroma človek ni več sposoben za nobeno delo. Druga kategorija, kar pomeni, da pridobi pravico do poklicne rehabilitacije, o kateri je danes govora. Če je star več kot 55 let za poln delovni čas ali 50 let za skrajšan delovni čas, pa mu poklicna rehabilitacija po zakonu ni več zagotovljena in je avtomatično upokojen. Potem je pa tretja kategorija, ki pomeni, da lahko opravlja neko drugo delo v polnem delovnem času ali pa neko drugo delo v skrajšanem delovnem času ali pa svoje delo v skrajšanem delovnem času. Potem so pa možnosti še, da na invalidski komisiji rečemo, invalidnost ne obstaja, torej ni invalidnosti, ali pa da zdravljenje ni končano, kar pomeni, recimo nekdo je imel eno grdo poškodbo, je zaradi te poškodbe bil poslan na invalidsko komisijo v vmesnem obdobju, ko je on že vložil zahtevek, je pa prišlo do neke druge bolezni, recimo do srčnega infarkta in potem on pride sicer na invalidsko komisijo. Prva poškodba bi se lahko ocenila, ker pa je med tem prišlo do druge bolezni, pač moramo napisati, da zdravljenje ni končano. Tule imate napisano dikcijo 70. člena novega zakona ZPIZ-2, kaj je poklicna rehabilitacija. Predvsem, da se ga usposobi za neko drugo delo ali pa da se mu prilagodi delovno mesto z ustreznimi tehničnimi pripomočki. Poklicno rehabilitacijo izvajamo pri ljudeh, ki za svoj poklic niso več zmožni, ni pa njihova dela zmožnost povsem ugasnila, se pravi, oni so sposobni za delo ali v polnem ali v skrajšanem delovnem času. Tule imate napisano, kdo pridobi to pravico. Torej, mora biti invalid druge kategorije in da na dan nastanka invalidnosti še ni dopolnil 55 let starosti, pa se lahko usposobi za poln delovni čas, za neko drugo delo, ali če na dan nastanka invalidnosti ni dopolnil 50 let starosti, pa se lahko usposobi za drugo delo s skrajšanim delovnim časom 4 ali 6 ur. Potem zavod seveda prevzame stroške prilagoditve, če je potrebna prilagoditev prostorov oziroma delovnih sredstev, ali pa tudi, če je že nekdo invalid, pa mu delodajalec najde eno ustrezno delo, za katero je potrebna prilagoditev prostorov ali delovnih sredstev, tudi tu prevzame ZPIZ lahko del stroškov. Merila so jasna in to naši referenti vejo in tudi delodajalci vejo, je pa res, da se malo premalo poslužujejo tega člena, bom rekel. Kako se opravlja poklicna rehabilitacija? Lahko se kratkotrajnim usposabljanjem oziroma izobraževanjem, s praktičnim delom na delovnem mestu in pa z izobraževanjem ob delu s soglasjem zavarovanca. Pa z izobraževanjem na ustreznih šolah. Najbolj učinkovita, bi rekel, oziroma najboljša je tale varianta, se pravi, da se zavarovanec usposablja ob soglasju delodajalca, ki mu tudi zagotavlja potem ustrezno delovno mesto, ko konča neke vrste izobraževanja oziroma šolanje. Kakšne so oblike oziroma na kak način se bo ta poklicna rehabilitacija izvajala, je določeno in potem
pogodba se sklene med zavarovancem in SPIZ-om, oziroma še najbolje, če je tripartitna pogodba med zavarovancem, SPIZ-om in pa delodajalcem. Vse pravice se določajo, mes tega vam ne bi bral. Seveda, zavarovanec ima potem, ko enkrat podpiše to pogodbo, dolžnost, da se usposablja, ne, in mora redno našim referentom dostavljati potrdila o šolanju oziroma o izobraževanju. In če zaradi kakršnih koli razlogov potem tega usposabljanja ne more končati, mora zaradi zdravstvenih razlogov, mora priti ponovno na invalidsko komisijo, da invalidska komisija oceni, ali je bil res upravičen, da tega izobraževanja ni mogel končati. V 83. členu SPIZ-a 2 je tudi tako imenovana izbirna pravica do poklicne rehabilitacije, kar pomeni, invalidska komisija lahko ugotovi, da je nekdo sposoben za svoj poklic z omejitvami in mu dodeli tretjo kategorijo invalidnosti. Zavarovanec pa zahteva, da se usposobi za nov poklic, se pravi, da gre na neke vrste šolanje. V tem primeru mu zakon omogoča, da to lahko naredi. Seveda ga pred tem običajno damo tudi testirati na ustrezno inštitucijo. Ustrezne inštitucije, se pravi strokovne ustanove, ki za Zavod za pokojninsko invalidsko zavarovanje izvajajo storitve poklicne rehabilitacije, imate tule napisane, največ sodelujemo z IP centrom Ravne na Koroškem, nekaj s Cricele in manj z Ruj Nazarje. Število napotitev na poklicno rehabilitacijo ni veliko. Nekje 10 primerov na leto, v zadnjih letih, tako za Ravne, kot tudi za Velenje. Nekaj sem še tam prej pozabil povedati, in sicer kakšno je nadomestilo za poklicno rehabilitacijo. 130% pričakovane invalidske pokojnine na dan ocene. To je, če zavarovanec ni zaposlen, če pa poteka rehabilitacija ob delu, pa dobiva svojo plačo, seveda, za tisto delovno mesto in 40% pričakovane invalidske pokojnine. Hvala lepa. Ozara Slovenija, nacionalno združenje za kakovost življenja, je nevladna humanitarna organizacija, ki deluje v javnem interesu na področju socialnega in zdravstvenega varstva v Sloveniji. Naše področje dela je duševno zdravje. To pomeni, da pomagamo ljudem, ki imajo težave v duševnem zdravju, se v duševni stiski in njihovim svojcem. Mi jih uradno imenujemo uporabniki naših storitev. Pomagamo jim pa po zdravljenju v psihiatričnih ustanovah. Znak Ozara, ki ga vidite na ekranu, pomeni, Ozara pomeni travnat svet na koncu njive, ki je neobdelan, kjer obrača plug, in to pomeni oziroma simbolizira, da so ti ljudje še vedno potisnjeni na rob družbe, stigmatizirani. Ta znak Ozarin pa pomeni za človeka, ki je v labirintu še vedno izhod iz tega labirinta, se pravi vračanje v skupnost, rumeni kvadrat, ki pa pomenijo sonce. Ozara je bila ustanovljena leta 1994 in delujemo na 23 različnih lokacijah v Sloveniji. Imamo 3 nosilne programe, dnevne centre, stanovanske skupnosti in pisarne za informiranje in svetovanje. Na Ravnah na Koroškem imamo pisarno za informiranje in svetovanje od leta 2000, prostore imamo na Prežihovi ulici 7. Specifika našega dela oziroma posebnost našega dela je v terenskem delu. To pomeni, da nudimo pomoč uporabnikom na terenu, tam, kjer so ljudje najbolj sproščeni in najbolj zaupajo svoje probleme. V času duševne krize so ljudje zaprti v svoje prostore, neradi zapuščajo svoje domove in takrat so morda edini socialni stik, ki ga ima z okoljem. Na terenu se srečujemo tudi s svojci uporabnikom in skupaj rešujemo problematiko. Lansko leto smo imeli 488 storitev na terenu,
Pokrijamo 4 koroške občine, in sicer Črno, Mežico, Prevalje in Ravne. Potem poleg terenskega dela imamo še informativne razgovore v pisarni in po telefonu, osebno pomoč v pisarni, tule tudi statistike, naprimer, da smo v letu 2012 imeli 883 storitev, pomoč po telefonu, tudi osebno pomoč in je 1423 storitev. Imamo še zagovorništvo, potem socialno skrbo na terenu, spremstvo uporabnikov do zdravnikov in do različnih inštitucij. To je predvsem pomembno v času krize, da ne zanemarja svojih dolžnosti, razbremenilne razgovore v pisarni in po telefonu. Vključitev v naš program je brezplačna, prostovoljna, pogoj je edino, da so polnoletni. Iz grafa se tudi vidi, da število uporabnikov in svojcev iz leta v leto narašča. Naprimer, leta 2011 smo imeli 39 uporabnikov, leta 2012 smo imeli 55 uporabnikov. Potem svojcev smo imeli naprimer leto 2011 39 in 2012 58 svojcev. Se pravi skupno 2011 78 in leta 2012 113 uporabnikov in svojcev. Pri svojcih moram povedati, da je številka zato tako velika, ker pri enem uporabniku se lahko srečujemo na terenu tudi ali pa tudi v pisarni z večimi svojci. Pomoč išče tudi samo svojci, tako da uporabnikov ponekod niti ne poznamo oziroma ne želijo z nami sodelovati. Poleg osnovnega programa imamo še podprograme društva, to je naprimer skupina za samopomoč. Skupino za samopomoč imamo enkrat tedensko 2 uri, srečuje se 5 do 10 uporabnikov, namenjena je v bistvu izmenjavi izkušenj, potem reševanje problematike, občasno tudi strokovne dela, ko pripravimo temo in vse skupaj pač po dogovoru z njimi. Potem imamo prostočasovne aktivnosti, to so sprehodi s prostovoljko enkrat tedensko, potem delavnice, ki jih imamo predvsem v času praznikov, pikniki in izleti, to približno imamo 1 do 2-krat letno. Tu smo odvisni predvsem od donacij in sredstev, ki jih dobimo, večkrat se ogledamo tudi kakšno zanimivo razstavo. Od lanskega leta, meseca marca, smo pričeli s klubom svojcev. To imamo enkrat mesečno po 2 uri. Lansko leto je bilo aktivnih 9 svojcev. V bistvu je tudi skupina za svojce oziroma klub svojcev namenjena izmenjavi izkušenj svojcev, potem reševanju problematike uporabnikov in v končni fazi tudi svojcem. Enkrat letno izdamo tudi časopis Nov dan, tu so v bistvu članki in dela naših uporabnikov. Ta časopis razdelimo med uporabnike in tudi službe, s katerimi sodelujemo. Tu moram posebej poudariti, da sodelovanje služb je izrednega pomena, saj z informacijami, ki jih imamo različne službe, lahko lažje in bolje rešujemo problematiko. Naši uporabniki niso samo uporabniki Ozare, ampak iščejo pomoč naprimer tudi na Centru za socialno delo ali na Zavodu za zaposlovanje, ZIP centru, Rdečemu križu, Karitasu in še bi lahko naštevala. Vesela sem, da je od lanskega leta zaživel psihohigienski dispanzer na Ravnah in smo dobili 2 novi psihiatrini, s katerimi izredno dobro sodelujemo. Leta 2008 je bil sprejet nov zakon o duševnem zdravju, ki je prinesel kar veliko novosti, predvsem sodelovanje s koordinatorko obravnave v skupnosti. Skupaj z njo hodimo na terene in sodelujemo tudi v multidisciplinarnem timu. Tako preko koordinatorke v skupnosti, kot tudi preko psihiatri in prihajamo do novih uporabnikov. Tu pa moram tudi posebej povedati, da sodelujemo samo z uporabniki, ki z nami želijo sodelovati oziroma najdemo skupaj rešitve oziroma programe, ki so jim všeč, če ne želijo, potem prisile tule ni. Lahko rečem, da smo ena velika družina, kjer se zgrne vsa čustva v pisarni in na terenu. Tule so jok, smeh, žalost, veselja in še bi lahko naštevala. Neki misli sem v bistvu še pripravila za konec, ampak v bistvu so tudi, mislim, je tudi
za uporabnike, ki jim pač stalno eno in isto prigovarjamo in sicer naj življenje gledajo svetle plati, ne gledajo tako črno gledo, naj se ne ozirajo za preteklostjo in poglabljajo v preteklost, potem naj poiščejo kak razlog za smeh, naj zaupajo vase. Sama zase tudi lahko rečem, da glede na problematiko moraš sam zase najti neke ventile, da se sprostiš in sama si jih našla naprimer s prehodih v naravi, v jogi in kakem potepanju v tujino. Zdaj, mogoče še edino to sem pozabila povedati, da redno zaposlena sem sama, vsako leto pa preko javnih del dobimo eno novo moč in sicer s pomočjo Zavoda za zaposlovanje in občine. Tule pa prihaja do malega, mislim, ni ravno fajn, zato ker ljudje se na človeka navadijo, jim zaupajo in ko v bistvu nek konsens najdejo, pa odhajajo pol spet in spet prihaja drug kader in to ni ravno najboljše. No. Jaz bom začela to predstavitev pravzaprav z duševnim zdravjem, ne, ker v zadnjem času je tudi duševno zdravje pogosta tema javnozdravstvenih razprav, tudi socialna in zdravstvena politika vedno več pozornosti temu namenjajo. Svoje duševno zdravje pač omogoča posamezniku, da udejanja svoje umske in čustvene sposobnosti, zmožnosti in da najde in izpolni vlogo v poklicnem, družbenem in zasebnem življenju. Dejavniki, ki vplivajo na duševno zdravje, so seveda lahko varovalni, rizični. Zdaj, če pogledate, kaj sem v bistvu napisala, so rizični v glavnem vezani na to socioekonomsko stanje posameznika v družbi, potem tudi, bom rekla, slabe razmere, v katerih preživljajo otroštvo, ali pa mogoče tudi nezdrav način življenja. Ravno nasprotno od tega pa seveda varovalni dejavniki. Tudi delo je zelo pomembno za ohranjanje duševnega zdravja. Seveda pa to ne vsako delo, ampak mora biti delo takšno, da zagotavlja nek delovni status, da so dohodki in delovni pogoji ustrezni, da imajo ljudje možnost, da se odločajo, da napredujejo in da tudi skozi delo razvijajo neke svoje posebne lastnosti. Ja, te meje, duševno zdravje, težave v duševnem zdravju, duševne motne in potem te hude duševne motne, te meje med temi entitetami so pravzaprav bolj simbolične. Ne? Vemo, da pravzaprav se vsak od nas, znajte, kdaj tudi na tisti strani s težavami, lahko pa prihaja tudi do duševnih moten, do hudih duševnih moten, pravzaprav nihče od nas ni popolnoma varen pred tem oziroma nismo imuni na to, ne? Vsem se nam lahko zgodi. Ali gre samo za neke težave v spoprijemanju, v vsakodnevnem življenju, ali pa že gre potem pri hudih duševnih motnjah lahko tudi za moten stik z resničnostjo, za vedenjem, ki je pod vplivom nekih psihopatoloških doživljanj, ali pa najhujše pravzaprav to, da ljudje niso več sposobni poskrbeti niti za svoje osnovne življenjske potrebe. Mimo številk ne moremo, ne? Vedno se znajdemo tukaj. Zdaj, če bi samo malo predstavila, koliko obširne so te duševne motnje oziroma koliko prebivalcev lahko zboli za tem. Zdaj, incidenta za schizofrenijo, bipolarno motno je tam okrog 30 do 50 oseb na 100 tisoč prebivalcev na leto. Verjetnost, da kdorkoli v svojem življenju zboli za depresijo, pa kar 15 do 20 odstotna. Prevalenca depresije je okrog 5 odstotkov, anksioznih in stresnih motenj pa okrog 2 odstotka. Te številke so pač pomembne tudi zato, ker je to glavni razlog, da se zdaj, bom rekla, družba, država bolj ukvarja s temi problemi, ker pač to dejansko pomeni tudi neko izgubo denarja, izguba najmanj 3 do 4 % bruto domačega proizvoda,
glavnem zaradi izgube produktivnosti na račun slabega duševnega zdravja, a ne, to je že kar pomemben podatek. Potem pomembni podatki so tudi to, da pravzaprav so duševne in vedenjske motnje eden od glavnih vzrokov za prvo kategorijo invalidnosti in kar med tremi glavnimi vzroki za bolniški stalež. Zdaj, zaskrbljujoč podatek v zadnjih letih pa je tudi to, da se nekatero število primerov povečuje, predvsem pri teh diagnozah, ki so vezane pravzaprav na stresne obremenitve. Ne moremo tudi mimo stigmatizacije, ki je pravzaprav najhujša ovira pri izboljševanju duševnega zdravja in tudi povečuje njihovo invalidnost, poslabšuje potek bolezni. Zdaj, tu sem pač vključila en vprašalnik o lastnostih bolnikov z duševnimi motnjami, bolj zato, da mogoče vsak od nas zdaj pri sebi malo pomisli, kako bi na ta vprašanja odgovoril. In se vpraša, ali bi bila mogoče kakšna razlika, če bi bil to vprašalnik o lastnostih bolnikov z, ne vem, z rakom ali s kako drugo somatsko boleznjo. Vprašanja so naslednja. Ali so nevarni? Ali mislite, da so nepredvidljivi? Ali se je z njimi težko pogovarjati? Ali ste prepričani, da so njihova doživljanja in občutja drugačna, kot jih je sposoben kadarkoli doživeti ali občutiti poprečen zdrav človek? Ali mislite, da so si sami krivi za svoje stanje? Ali mislite, da se bi jim stanje lahko popravilo, če bi se sami bolj potrudili? Ali mislite, da se ne odzovejo dobro na zdravljenje oziroma da ne bodo nikoli zares ozdraveli? Posledice stigmatizacije pa se seveda potem kažejo v tem, da so izključeni iz življenja v skupnosti, da imajo večje težave pri pridobivanju in ohranjanju stanovanja, tudi zaposlitve, pomankanje dohodkov, kar pač ljudi pahne v revščino in je potem, bom rekla, še slabše za njihovo duševno zdravje. Prikrajšani so v družbenih stikih ter vključenosti v te mreže, v skupnosti. Zmanjšan imajo tudi dostop do obravnave. Dokazano je pa tudi, da tudi v zdravstvenih in socialnih službah mogoče jih ne obravnavajo čisto enako kot pa neke zdrave uporabnike. Vsekakor je problem v teh manjših možnostih, a ne, za prilagojeno zaposlovanje in vračanje v delovne okolje, ker vemo, da največji uspeh so pravzaprav na tem področju je, če jih uspemo te bolnike spraviti spet k nekem samostojnemu življenju, k neki vključenosti. A ne? To je tudi glede na prognozo bolezni, na njihovo delovanje zelo pomembno oziroma med najpomembnejšimi. In seveda ta dostopnost teh mreže služb in storitev je seveda ena glavnih meril za destigmatizacijo. Če še enkrat mogoče malo povzamem, kateri so pravzaprav vzroki za slab položaj na trgu dela pri teh bolnikih. Se pravi, težko si pridobijo, ohranijo zaposlitev. Večkrat se tudi srečujemo s tem, da niso tako motivirani za iskanje dela, da so glede tega nekoliko apatični, kar je veliko krat povezano s tem, da pravzaprav ne zaupajo vlastne zmožnosti, da niso imeli niti nekih priložnosti, da bi se lahko potrdili. Problem je pa tudi v stigmi in nezaupanju so strani delodajalcev. In predvsem ta strah delodajalcev pred ponovitvami bolezni, a ne, in v bistvu ta stigma duševnega bolnika, potem ji pa sledi stigma brezposelnega. Zdaj, na uspešnost rehabilitacije je seveda vpliva več dejavnikov, ampak en od najpomembnejših dejavnikov je pravzaprav to, kakšna je bila ta oseba prednje zbolela, kako je imela razvito neko socialno mrežo, podporo družine, kakšna je bila kot osebnost. Potem pa je seveda odvisno od tega, za katero motnjo. Ali gre to za neke hude motnje, kjer je res zguba stika z realnostjo, kjer ne doseže prave remisije, ali pa gre mogoče za kakšne blažje oblike. Uspešnost je seveda zelo povezana tudi s tem, koliko je pacient motiviran, koliko ga lahko motiviramo.
in koliko so tudi v delovnem okolju, iz katerega je on prišel, če je bil zaposlen, koliko so tam pripravljeni v bistvu sprejeti tudi te njegove težave. Zdaj, samo okrevanje je seveda dolgotrajen proces. Individualno je zelo različen, ampak v zadnjem času, v zadnjih letih so številna nova zdravila z manj stranskih učinkov, ki dejansko omogočajo, da se lahko pacient pravzaprav vrne na neki stari nivo funkcioniranja. Včasih pa so seveda potrebne potem neke prilagoditve v delovnem okolju. V tem drugem delu pa vseeno ne morem mimo tudi, bom rekla, duševno zdravih, ne, in težave, ki se pojavljajo sedaj v času krize, ne, da malo vidimo pač kakšen vpliv ima kriza na duševno zdravje, ker jasno je, da v bistvu izkušnje kažejo, da delavci najboljše delajo, če imajo občutek, da je služba varna, da so dobri odnosi, tako z sodelavci, kot z nadrejenimi. In ta del je zelo pomemben. Peta evropska raziskava v delovnih razmerah, to je bila delana v letu 2010, je kar pokazala, da se delovne razmere slabšajo, da v Sloveniji je pravzaprav z njimi zadovoljnih le okrog 13,5% delavcev, medtem ko je v povprečju v Evropi ta delež 25%. Veliko jih je tudi navedlo, da hodi v službo tudi, če so bolni, ker se bojijo, da bi izgubili zaposlitev. Kar pač na dolgi rok pomeni izgubo dohodka, v tistem trenutku pač je to, bom rekla, so delodajalci veseli, ampak na dolgi rok pa v bistvu tega delavca tudi lahko izgubijo. Alarmantno je mogoče tudi ta podatek, da kar 79% zaposlenih doživlja stres na delovnem mestu. Vedeti pač moramo, da stres je interakcija med zahtevami okolja in sposobnostmi posameznika, da obvladuje te zahteve. Ne? In če je ta stres visok, potem tudi, če imamo mi zelo dobre sposobnosti, na koncu pač odležemo. In preutrujenost občuti kar 40% zaposlenih. In v Sloveniji pravzaprav so glede tega v samem vrhu evropske lestvice. Kako se to kaže na duševnem zdravju? Kaže se pač tako, da recimo se podaljšuje bolniški stalež, da se teže vrne v delovno okolje, tako se stalež zaradi depresije poprečju, ki je bil poprečju 2 meseca, sedaj daljša na 3 mesece, To, da strmo naraščajo te reakcije na hud stres, sem že prej omenila. Potem umrljivo zaradi alkohola in alkoholno neposredno pripisljivih vzrokov se tudi povečuje, kar tudi je pomemben podatek. Sveda so ti vplivi izrazite že, kadar človek doživlja neko nemoč, kadar v bistvu razmere v družbi se nam zdi, da razpada tako pravno kot socialno, a ne, država, ne, in potem nekak zaposleni so nezaupljivi, nezadovoljni in tudi niso pripravljeni, bom rekla, na neko pozitivno spremembo, da bi stopili skupaj nekaj naredili za to, ker nimajo nekega pravega razloga. Zdaj, taka sreča, kot je današnja, seveda pripomore k varovanju duševnega zdravja. To pa je še nekaj znanih oseb, ki so se znajdli na tem drugem delu kontinuuma. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Jaz prihajam z Zavoda za zdravstveno varstvo Ravne, kjer smo se z veseljem tudi odzvali na povabilo občine Ravne, da bi pač na današnji okrogli mizi predstavili nekaj podatkov v povezavi z duševnim zdravjem, samomori in pa zasvojenosti v regiji, še posebej pa pač s fokusom na občini Ravne. Zdaj na zavodu našem tudi v bistvu spremljamo dogajanje v ciljnih populacijah, a ne s pomočjo različnih raziskav. Recimo spremljamo z zdravjem povezan vedenski slog med odraslo populacijo, potem tudi so obdobne raziskave med mladostniki o razširjenosti alkohola in drugih drog.
pa različne tudi take priložnostne raziskave, ki pač se pokažejo v okolju, a ne, da je pač treba nekaj spremljati in se pol tudi na podlagi teh rezultatov ustrezno odzvati. A ne. Zdaj, glede odziv, tudi izvajamo različne preventivne aktivnosti za različne ciljne skupine, od najmlajših naprej, a ne, v smislu krepitve življenjskih veščin, in pa potem tudi za odrasle populacije, pač glede na potrebe. Vse pa zadnje čase tudi v bistvu fest fokusiramo na delovne organizacije pa na delovno populacijo. Zdaj, dosti je bilo že kar nekaj povedanega, ne, v prejšnjih predstavitvah, predvsem dr. Muličnikova je kar nekaj glede duševnega zdravja in teh številk tudi povedala, ki se bojo mogoče zdaj ponovile, ampak je včasih tudi mogoče dobro, da kako stvar dvakrat slišimo, da bolj drži, a ne. Zdaj se srednje šole še spomnim, pa verjetno mi bo za celo življenje ostalo, a ne, definicija zdravja Svetovne zdravstvene organizacije, ki je pač pravila, a ne, da je zdravje, da ni samo odsotnost bolezni, ampak da je to stanje popolnega fizičnega, mentalnega pa socialnega blagostanja, kar nekako lahko verjetno rečemo, da je to definicijo danes malo čas po vozu, a ne. Da glede na razmere, v katerih živimo in delamo, bi lahko po tej definiciji le malo kdo bil popolnoma zdrav, a ne. Zdaj, duševno zdravje je eden, pač je zgolj eden od vidikov zdravja in pa vpliva na vse naše dimenzije, a ne, življenja, na naše telesno zdravje, na naše dobro počutje, absolutno, na medosebne odnose in pa kot je bilo že omenjeno, a ne, tudi na delovno produktivnost od najzgodnejšega otroštva od začetka, a ne življenja, pa vse do pozne starosti oziroma do smrti. Zdaj, ne bolj brez zadrege pa lahko rečemo, a ne, da zdravja, brez duševnega zdravja ni, sigurno. Zdaj, za eno od duševnih bolezni, a ne, trpi več kot ena desetina Evropejcev, kar je kar velika številka, a ne, duševna, verjetno je pa tega še več prikritega, a ne. Duševna bolezen znatno zmanjša kakovost življenja prizadetega posameznika, pa tudi njegovih bližnjih oseb, družinskih članov, a ne. Pomeni pa tudi veliko izgubo in obremenitev za gospodarske, socialne, pa tudi izobraževalne, kazenske in sodne sisteme. Duševna bolezen je tudi med tremi glavnimi razlogi za odsotnost dela in pa glavni razlog za predčasno ali invalidsko upokojitev. Tudi recimo ta tri področja, za katere smo bili pač povabljeni danes, da se predstavijo, ne, duševno zdravje, samomori, zasvojenost so lahko v nekem trenutku življenja pri posamezniku povezani tudi z invalidnostjo, a ne. Tako da se te teme povezujejo med sabo in prepletajo. Zdaj, najpogostejše duševne motnje med splošno populacijo so depresija, ki naj bi do leta 2020 postala kar najpogostejši vzrok bolezni v razvitem svetu. A ne. Anksioznost pa stresne motnje pa sledijo. Najpogostejši razlog za hospitalizacijo je šizofrenija, ki ima tudi najdaljši čas hospitalizacije. Med najpogostejše duševne motnje pa preštevamo zasvojenosti. Zdaj je to tako z dovoljenimi, kot tudi z nedovoljenimi psihoaktivnimi substancami, ker na alkohol fest radi pozabimo, a ne, ker je pač dovoljena droga. Se pa tudi že med, mislim, verjetno že nekaj časa prisotno, a ne, ampak se opaža naraščanje tako med mladostniki, kot med odraslo populacijo zasvojeno z zdravili na recept oziroma z temi medikamenti. Duševne motnje v Sloveniji zahtevajo najdaljšo hospitalizacijo med vsemi bolezenskimi stanji, pa predstavljajo kar 7% vseh hospitalizacij. Več kot četrtina vseh obravnavanih pa pridobi tudi invalidnost prve kategorije. To so podatki za leto 2006, novejših, žal, nisem nekako dobila. Zdaj, če gremo naprej na samomore, a ne, vsako samomorilno dejanje je sigurno dramatičen dogodek, ki sproža pri tistih, ki ostanejo, ne, vprašanja, zakaj se je to zgodilo, zakaj je bilo to potrebno, ne, kaj se je zgodilo. Ne. Samomor ni slučajno ali pa trenutno dejanje, največkrat gre za neko končno dejanje, ne, dolgotrajočega procesa v človeku, neke
hude stiske, ko res človek ne vidi nobenega izhoda pa smisla več. Zdaj, kako je stanje v Sloveniji? To v medijih tudi v bistvu kar pogosto slišimo, a ne, da ima Slovenija enega najvišjih količnikov samomora v Evropski uniji. Tudi na svetu smo bili kar prvaki. V prejšnjih letih se je na lestvici 10 najbolj ogroženih držav po številu samomorov uvrščala na 5. ali pa 6. mesto. Po najnovejših podatkih Svetovne zdravstvene organizacije pa smo na 10. mestu. Zdaj med obolenji, ki so v tesni povezanosti samomorov, strokovnjaki že vrsto let opozarjajo tudi na duševne motne in pa bolezni. Med njimi zlasti depresijo, ne, ki bo v prihodnosti tudi dosti velik problem še postala. Po nekaterih ocenah ne bi bila v zadnji več kot polovice samomorov ravno depresija. Zdaj, kot je že dr. Muličnikova prej omenila, ne, razširjenost te bolezni v populaciji ocenjuje nekje od 2 do 5% in narašča. Zdaj, med ljudmi, ki so oboleli za depresijo, jih pa le polovica približno poišče pomoč, a ne, polovica pa ostaja nekje zunaj brez ustrezne pomoči in zdravljenja. Ja, tudi je res, a ne, da različne duševne motne za časa življenja niso prepoznane in da so ljudje s tovrstnimi motnami tudi niso vedno najbolj ali pa enakovredno sprejeti, kot smo že slišali. Zdaj, pri samomorih ima pomembno vlogo tudi alkohol. Po nekaterih podatkih, kar recimo v tretjini primerov, nekje sem pa tudi zasledila, ne, v Sloveniji, da kar v polovici primerov ne bi samomori bili povezani tudi z alkoholom. In tudi tu pri porabi alkohola je Slovenija en tak žalosten rekorder. Če pa še Koroško izpostavim, smo pa še nad slovenskim povprečjem pri porabi alkohola med odraslo populacijo, ne, mladostniki pa tudi v bistvu preveč posegajo po alkoholu, a ne, in fantje in dekleta. Zdaj, alkohol pri ljudeh v akutni upitosti sprošča zavore in kontrole, pa zmanjša tudi strah. Pri kroničnem pitju pa se pogosto razvijajo tudi kronične psihične motne, kar lahko pospeši samomorilna razmišljanja in dejanja. Podobno je pri depresijah, tudi ljudje s težavami zaradi alkohola ponavadi dolgo ne iščejo ustrezne pomoči, njihove težave tudi niso vedno prepoznane in tudi ne vedno pravčasno zdravljene. Zdaj, kako je stanje v regiji? Lahko rečemo, ne, da v regiji vsako leto umre preveč ljudi, vsak človek, ki si vzame življenje preveč, a ne. In ne smemo pa tudi pozabiti na vse te druge oblike samomorilnega vedenja, ki spremljajo tudi to, a ne, končno dejanje, recimo številne samomorilne grožnje, poskuse samomora, pa tudi ostale manj očitne oblike, kot so naraščanje agresivnih vedenj, usmerjenih proti samemu sebi, zloraba alkohola, tablet, pa nedovoljenih drog, kot sem že rekla. Zdaj, če gremo kar na številke, zdaj tu v razpredelnici so podatki za lansko leto za celo Koroško. Lahko rečemo, da v bistvu, če po upravnih enotah pogledamo bolj kot recimo Ravne, Dravograd pa Slovengrad, stopa Radle, a ne, tam je v bistvu kar visoko število glede na ostale upravne enote. Zdaj sem si pa tu označila pač občino Ravne. In je bilo v lanskem letu 16 samomorov v regiji, sta bila 2 v občini Ravne. Zdaj tu spodnji stolpec, tam pa lahko vidite številke za pretekla leta, v oklepaju so pa skupno število v regiji. A ne. Pač število je nekako konstantno, a ne, so nihanja na vzgor, na vzdol, je pa sigurno preveč tega. Glede na spol in starost, pri samomorih so najbolj ogroženi moški srednjih let oziroma starejši. Sem pa prej tudi si pogledala podatke med otroci in mladostniki, kjer sicer so pri otrocih od 10. do 14. leta so samomori redki, ampak se dogajajo.
so pa kar pogosti pri mladostnikih od 15. do 19. leta. Ne? In spet lahko je tudi opazna razlika med dečki in deklicami, da se tudi v bistvu več samomorov naredijo fantje kot punce. Teda, to so to. Poskusov, tudi poskusov je kar nekaj. Zdaj v rajonu policijske postaje Ravne na Koroškem je bilo v letu 2012 10 poskusov, recimo v letu 2011 4, 2007, pač te številke so tak nihajo, ne. Zdaj, kaj so najpomembnejši, mislim, motivi za to dejanje po podatkih registra samomora Slovenije so bili ti motivi za samomor, ki so jih navedli pač svojci umrlih, družinski oziroma zakonski prepiri, sledila je telesna bolezen ali invalidnost, ekonomske in stanovanske težave, osamljenost in izguba svojca, pri mladih pa še šolski neuspeh, ljubezenski konflikti, osamljenost in izguba svojca. Zdaj, kolikor je lahko invalidnost tudi povod za to dejanje, je pa lahko tudi posledica recimo poskusa samomora, invalidnost. Zdaj, če se še hiter drog in zasvojenosti dotaknem, to so podatki na ravni države. V letu 2011 so imeli centri za socialno delo 298 obravnav povezanih s problematiko prepovedanih drog in centri pač to problematiko najpogosteje obravnajo v okviru prve socialne pomoči. Zdaj, kot vidimo pol naprej, se kar nekaj programov financira iz Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, namenjenih uporabnikom prepovedanih drog, pa tudi alkohola, in kar nekaj denarja gre za to, skoraj 4 milijone pa pol. Čeprav smo v primerjavi z drugimi državami, je to drobiš, kar gre. V preventivo gre pa še, manj. Te programe je bilo vključenih v Sloveniji 6400 uporabnikov skupno, največjih je še vedno vključenih programe nizkega praga, kar pomeni, da je to v bistvu res zmanjševanje škode. V bistvu so to programi, ki ne zahtevajo veliko od uporabnikov. Visokopražne programe se številka drastično zmanjša, V programe srednjega praga je bilo pol samo še 890 uporabnikov vključenih v programe reintegracije, pa samo 12 uporabnikov. In je to tudi eno področje, kjer je še veliko za narediti. Zdaj verjetno tudi poznate, naš regijski sprejemni center, ki deluje pač v okviru projekta Človek, ki ima sedež v Ljubljani. Zdaj, to je poročilo njihovo za lansko leto. To v bistvu je namenjen pač ta center uporabnikom drog na Koroškem. Iz vseh občina ne prihajajo sem in uporabniku in pa tudi njihovim ključnim bližnjim osebam. Zdaj, v lanskem letu so imeli zabeleženih 25 informativnih telefonskih razgovorov. V program prvih pogovorov se je vključilo 28 uporabnikov in pa 12 ključnih bližnjih oseb, predvsem so to ali starši, lahko rečem, mislim, predvsem mame, pogosto, lahko tudi partnerji, bratje, sestre, najbolj so res to starši. Potem v program Alfa, ki je pač program namenjen tistim, ki prejemajo nadomestno terapijo, to je metadon, Subotex, te stvari je bil vključen en uporabnik v program DIPO, ki je daljši individualni program obravnave, sta bila vključena dva uporabnika in pa štirje svojci. V program SORA, ki je v bistvu socialna rehabilitacija abstinentov, tistih, ki v bistvu ne jemljajo več psihoaktivnih substanc, sta bila vključena dva uporabnika. V klasični program, ki pa poteka v Ljubljani, in pa poteka po fazah, so bili pa vključeni, potem so napredovali trije uporabniki in pa dve ključni bližnji osebi. Zdaj, so že prej tudi omenile in Barbara in dr. Muličniko, pa mislim, da kar vsi, je predvsem pomembno res, da sodelujejo različne inštitucije med seboj, tudi res na tem področju duševnega zdravja, ker se lahko marsikje tudi fajn dopolnjujemo, pa tudi skup naredimo
kaj več za te naše ciljne populacije. Zdaj, za konc pa ena še taka slika, ko mislim, da je bolj aktualna zdaj, ko pa morje pri nas vseha, ne, tako da jaz vam želim lepo poletje. Hvala. Lepo zdrav še v mojem imenu. Jaz vam žal ne bom predstavila položaja invalidov v naših občinah v Mežiški dolini, ker namreč take evidence Center za socialno delo ne vodi. Vsi uporabniki, ne glede na svoj status, tudi status invalida so pri nas enako obravnavani. Zato vam bom predstavila značilnosti delovanja Centra za socialno delo in pa naloge, ki jih posebej za invalide pri nas še izvajamo. Kot veste, je Center za socialno delo Ravne ustanovljen za 4 občine, Ravne, Privalje, Mežico in pa Črno. Značilnosti našega delovanja so, da smo stalno povezani z okoljem, da se povezujemo z različnimi institucijami, ključno naše delo je delo z informacijami, z besedami, z ljudmi in s postavljanjem odnosa. In pa seveda ključno za naš uspeh je pa aktivna udeležba naših uporabnikov. Aktivnost uporabnikov v naših storitvah ali pa uveljavljeno pravic je lahko manjša in takrat seveda so tudi rezultati manjši in največkrat je manjša aktivnost zahtevana pri oddaji vlog, kjer pa so seveda rezultati hitri. Izdamo odločbo, denar pride, pri večji angažiranosti, ki je zahtevana in pa potrebna, so pa seveda rezultati večji, dolgotrajnejši. Spremembe so sicer majhne, počasne, tudi velikokrat so dolgotrajne in doživljenjske. Teh uporabnikov, ki se vključijo v te storitve, ki zahtevajo večjo angažiranost, pa je bistveno manj kot pa tistih, ki seveda oddajo vlogo in pridobijo posamezne socialne transferje. Ključno za naše delo je sodelovanje tako z vladnimi kot nevladnimi institucijami. Mi dnevno sodelujemo s sodišči, s policijo, z upravnimi enotami, občinami, zapori, šolami, zdravstvenimi domovi, bolnicami in pa društvi vseh z vseh področji delovanja. Same postopke vpeljujemo na pobudo naših strank, po uradni dolžnosti in pa tudi na pobudo drugih institucij ali posameznikov. Naloge Centra za socialno delo so številne, ker na več kot 20 področji zakonodaje najdemo pooblastila, v naše naloge sodijo odločanje o posameznih pravicah in najštevilčnejši prav gotovo so te pravice se področja uveljavljanja pravic iz javnih sredstev, poznane pa so tudi ti postopki, ki so namenjeni zaščiti ranljivih skupin, v katero sodijo tudi invalidi. Pogosto smo povprašani tudi za mnenja, poročila in pa predloge in pa seveda storitve so pa tiste, s katerimi pa odpravljamo, preprečujemo in pa rešujemo socialne stiske in pa težave naših uporabnikov. Podlaga delovanja so zakoni, pravilniki in uredbe. Nič izven zakonov ne moremo izvajati, velikokrat so pričakovanja, da bomo zaradi tega, ker je nekdo invalid, ker je nekdo v posebni stiski, da bomo ga reševali drugače. Vsakega poskušamo reševati individualno, obravnavati individualno, vendar pa v okviru zakonskih možnosti. Ključna področja delovanja Centra za socialno delo so pravice iz javnih sredstev, kot jih verjetno poznate, otroški dodatek, denarne socialne pomoči, uveljavljanje subvencij za plačilo vrtca, stanovanja. Številne so tudi pravice iz zavarovanja za starševsko varstvo in družinske prejemke, porodniški dopusti so recimo zelo poznani, varstvo otrok in družine so zahtevni postopki, ki velikokrat rezultirajo v rejništvu, posvojitvah, v zavodskem varstvu otrok. Varstvo odraslih je boleča tema tudi, ko je potrebno urejati mogoče domsko varstvo za stare ljudi, urejati skrbništvo ali pa tudi status invalida. Socialno-varstvene storitve so pa storitve, ki so namenjene svetovanju, posameznikom in družinam, kot je bo preomenjeno prva socialna pomoč, osebna pomoč, pomoč družini za dom. In pa še za dopolnitev te obstoječe dejavnosti pa imamo razvite še dopolnilne programe, kot je pomoč na domu,
počitniški program in pa pomoč družinam. Te številne naloge uresničujemo z 32 delavci in sicer nas je za redno dejavnost centra zaposlenih 17, 7 socialnih oskrbovalk izvaja pomoč na domu, 2 delavki imamo zaposleno za ta dopolnilni program pomoč družinam, 1 informatorja imamo plačanega iz Evropskega socialnega sklada in pa 5 javnih delavcev smo pridobili sedaj v polletju za izvajanje dopolnilnih programov. Kar 7 od vseh teh zaposlenih pa je tudi invalidov, s čimer krepko presegamo določeno kvoto invalidov. Sedaj pa še področje, na katerem odločamo o pravicah invalidov. Prvo tako področje je odločanje o pravicah staršev otrok z zdravstvenimi težavami, sicer gre to za otroke od 18. do 26. leta oziroma do takrat, ko se šolajo. Pri nas lahko starši uveljavljajo za svoje otroke dodatek za nego otroka in sicer na območju Mežiške doline zaradi zdravstvenih težav ta dodatek prejema 86 oseb, od tega je 25 izraven. Delno plačilo za izgubljen dohodek prejemajo starši, teh je 15, od tega so 3 zraven in pa Center za socialno delo podaja tudi soglasja Zavodu za šolstvo k odločbam o napotitvi otrok s posebnimi potrebami v posebne programe izobraževanja. Invalidi. Pri nas o pravicah invalidov predvsem odločamo na podlagi zakona o družbenem varstvu duševno in telesno prizadetih oseb. Pri nas gre tule za osebe z zmerno, težko in najtežjo motnjo v duševnem razvoju in na težjo gibalno ovirane. Pravico invalidov imajo tudi gluhe osebe. Gre pa za vsem je pa skupno to, da so državljani Slovenije in to pravico dobijo po 18. letu starosti oziroma tudi do 26. leta, če se šolajo. Vlagatelji za te pravice so lahko skrbniki v primeru, da je tem osebam odzeta poslovna sposobnost, lahko so to starši, če je tem osebam podaljšena roditeljska pravica nad otrokov polnoletnostjo in pa invalidne osebe tudi same. Ko odločamo o pravicah invalidov, lahko odločamo o statusu invalida in pa nadomestilu za invalidnost, to je po zakonu o družbenem varstvu duševno in telesno prizadetih oseb. Po tem zakonu so tudi posamezne osebe lahko upravičene do dodatka za tujo nego in pomoč in pa center izdaja tudi odločbo o napotitvi v varstveno delovne centre. Odločamo tudi o pravicah do družinskega pomočnika, izdajamo odločbe o pravici do plačila tolmača in izdajamo vaučerje gluhim osebam za uporabo znakovnega jezika in pa pravica iz javnih sredstev, ki se je poslužujejo tudi invalidi, je varstveni dodatek. Mogoče še neki podrobnosti glede psa posameznih teh pravic. Dodatek za nego otroka uveljavlja eden od staršev, ki potrebuje posebno nego otroka za bolnega otroka, namenjen je kritju povečanih življenjskih stroškov, odločbo izdamo na podlagi mnenja zdravniške komisije, mesečna višina pa znaša od 100 do 200 evrov glede na stopnjo motenosti oziroma bolezni. Delno plačilo za izgubljen dohodek lahko prejme eden od staršev, kadar prekine delovno razmerje, ali začne delati krajši delovni čas zaradi nege in varstva otroka s težko motnjo v duševnem razvoju ali težko gibalno oviranega otroka. Tudi tu je podlaga mnenje zdravniške komisije, pravico pa lahko starši imajo do 18. leta starosti, kasneje pa te osebe največkrat pridobijo tudi status invalida in nadomestilo za invalidnost. Mesečna višina tega prejemka pa je minimalna plača oziroma njen sorazmerni del nekje 565 evrov mesečno. Status invalida, kot sem že prej rekla, so te pravice določene z zakonom o družbenem varstvu duševno in telesno prizadetih oseb in po tem zakonu center odloča o statusu invalida, dodatku za pomoč in postrežbo, kjer pridobimo tudi mnenje Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje in pa na osnovi tega zakona odločamo tudi o vključitvi v varstveno delovni center.
Družinski pomočnik je tudi en tak institut, v katerem center izda odločbo, namenjen je invalidnim osebam, za namenom, da ostanejo v domačem okolju. Pravico do družinskega pomočnika imajo polnoletne osebe s težko motnjo v duševnem razvoju ali pa polnoletne osebe z težko gibalno ovirane osebe, ki potrebujejo pomoč pri upravljanju vseh osnovnih življenjskih potreb. Družinski pomočnik je oseba, ki invalidni osebi nudi pomoč, ki jo potrebuje. Pogoj pa je, da je brezposelna oseba, da ima isto stalno bivališče kot invalidna oseba, in pa seveda, da je pripravljena 24 ur skrbeti za to invalidno osebo. V Mežiški dolini imamo le 4 družinske pomočnike. Mogoče še, občina je tista, ki je dolžna zagotavljati pomoč na domu kot socialno skrbo na domu starim in pa invalidnim osebam. Center za socialno delo pa je za vse 4 občine tudi izvajalec in v to storitev je vključenih 37 uporabnikov, od tega so tudi invalidi. Invalidi, to je plačljiva storitev, invalidom pa je ta storitev nudena brezplačno. Toliko, hvala za pozornost. Ker smo že krepko prekoračili čas in ker smo že nekaj slišali o zaposlitveni rehabilitaciji, se bom jaz zdaj potrudila biti kratka, jedrnata, če bo pa potrebno, bo sledi pa še kako vprašanje. Torej, namenimo spet nekaj besed zaposlitveni rehabilitaciji. Kaj je zaposlitvena rehabilitacija? V najširšem pomenu besede je to sklop storitev, s katerimi povečujemo stopnjo zaposljivosti invalida. S tem, da seveda člani strokovnega tima v postopku spremljanja in ocenjevanja pridemo kdaj tudi do točke, ko ugotovimo, da nekdo ni zaposljiv oziroma da je njegova zaposljivost bistveno okrnjena. Kar je potrebno še posebej poudariti je to, da je to individualno načrtovana pravica, kjer pa brez aktivne udeležbe oziroma motivacije posameznika seveda ne more biti rezultatov. Delo temelji na multidisciplinarnem timskem pristopu, kjer predvsem delamo na krepitvi moči posameznika oziroma invalida, kar pomeni, da seveda si želimo oziroma delamo na tem, da izstopijo iz procesa bistveno bolj opolnomočeni, kot rečemo, oziroma samostojni. Skratka, z drugimi besedami delamo na tem, da bi bili od nas v nadaljevanju čim manj odvisni. Cilji zaposlitvene rehabilitacije so seveda usposobitev za neko konkretno delo, zaposlitev, ohranitev in napredovanje v zaposlitvi ali pa sprememba poklicne poti. Storitve zaposlitvene rehabilitacije izvajamo tako za brezposelne kot za zaposlene invalide, s tem, da je teh prvih brezposelnih bistveno več, oziroma več jih je napotenih. Zaposlitvena rehabilitacija se izvaja kot javna služba. V Sloveniji je v tem trenutku 14 izvajalcev, v mreži izvajalcev nas je torej 14, en javni zavod, to je Univerzitetni rehabilitacijski inštitut Soča, 13 nas je zasebnih koncesionarjev, eden od njih tudi Center za rehabilitacijo invalidov Koroške v okviru ZIP centra. Tu naj omenim še razvojni center za zaposlitveno rehabilitacijo, ki deluje v okviru URI Soča in skrbi predvsem za naš strokovni razvoj, pripravlja standarde dela, standarde znanj, kakovosti ter izvaja raziskovalno delo. Vsi izvajalci pa smo člani združenja izvajalcev, ki predvsem bdi nad našim strokovnim izpopolnjevanjem. Že v uvodu sem povedala, da je Center za rehabilitacijo invalidov Koroške eden od 14 izvajalcev storitev zaposlitvene rehabilitacije. Koncesijo smo dobili leta 2006 prvič, 2009 drugič. To pomeni, da imamo že kar nekaj kilometrov tudi na področju izvajanja storitev zaposlitvene rehabilitacije. Izbrani smo bili za območno službo Velenje v obsegu 0,6 tima. Sicer je zavod za zaposlovanje največji napotitelj v storitve zaposlitvene rehabilitacije, zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, pa v storitve poklicne rehabilitacije. Temeljna vsebina obeh področji pa je neposredno delo z osebami, ki imajo neke ovire na zaposlitvenem področju ali pa se srečujejo s težavami v času zaposlitve.
Zdaj, to so usmeritve pri našem delu, skratka skladno zakonodajo, standardi, normativi, kodeksom, predvsem pa bom rekla, smo usmerjeni v rezultate, v neko željo po razvoju, izboljšavah in pa da z našimi uporabniki dosežemo realne in dosegljive zaposlitvene načrte ali pa druge nadaljne aktivnosti. Tu je zdaj en schematski prikaz, ki upam, da se kaj vidi, sicer pa je tudi v predverju, bote pa v pauzi pogledli en plakat, kjer je dost nazorno predstavljen postopek vključitve v zaposlitveno rehabilitacijo. Skratka, vse se nekod začne na zavodu za zaposlovanje, kjer oseba podpiše vlogo, a ne za pridobitev statusa invalida oziroma za pridobitev pravic do storitev zaposlitvene rehabilitacije. Te vlogi sledi napotnica, v, recimo v naš center, kjer pripravimo mnenje o posamezniku oziroma o stopnji težav in ovir in predlog nadaljnih aktivnosti. Sledi predstavitev na rehabilitacijski komisiji, ki bom rekla, bi lahko neko paralelo z invalidsko komisijo na SPIZ-u poiskali. Namreč ta komisija na zavodu za poslovanje je tista, ki potem na osnovi našega mnenja in vseh ostalih dokumentov na nek način ta podeli status oziroma ga posamezniku ne prizna. Ne? Zdaj, če je status invalida priznan, sledijo nadaljne aktivnosti, rehabilitacijski načrt in pa vključitev v storitve zaposlitvene rehabilitacije. Ne? Katerih zaključna neka oziroma izhod je ocena zaposlitvenih možnosti, tudi tu, kdaj ugotovimo, bom rekla na žalost, a ne, da oseba ni več zaposljiva oziroma da ima bistveno okrnjene zaposlitvene možnosti ali pa da je zaposljiva v realnem delovnem okolju, invalidskem okolju oziroma v podporni zaposlitvi. Že gospa Vihovarja je v tej čist prvi predstavitvi, če se spomenete, govorila o storitvah zaposlitvene rehabilitacije. Samo za ilustracijo, ne, da boste videli, kaj je pravzaprav tisto, kar počnemo oziroma v katere aktivnosti so osebe napotene, ne tule predstavimo, ne, gre za 14 teh storitev. Tu je zrdečo označena ta storitev B, to je ta predrehabilitacijska obravnava, ko dejansko pripravimo mnenje o ravni delovnih sposobnosti, znanj, navad, poklicnih interesov oziroma prepoznanih težavah in ovirah in seveda tako, skupaj z uporabnikom. Nikoli to ne delamo mimo njega, ker je pravzaprav lahko rečem, da je uporabnik oziroma rehabilitant kar sestavni del tima in skupaj z njim tudi naredimo, če se le da predlog nekih nadaljnih aktivnosti. Sledi sklop teh psihosocialnih storitev, ki najpogosteje potekajo kot usporednica storitve J, to je usposabljanje na konkretnem delovnem mestu oziroma v izobranem poklicu. No in pa tu je zrumeno označena še ta zadnja storitev, ko pripravimo oceno doseganja delovnih rezultatov oziroma stopnjo zaposljivosti invalida. Glejte, tu je zdaj, kar bom rekla, malo bolj podrobno opisano, kaj pravzaprav zajema ta predrehabilitacijska obravnava. Zajema kodiranje po mednarodni klasifikaciji bolezni, klasifikaciji funkcioniranja z manjše zmožnosti in zdravja. Gre za povzetek ugotovitev po različnih področjih, celostno oceno, opis pomembnih osebnih dejavnikov in pa predlog nadaljnih aktivnosti. To oceno pripravi strokovni tim. Ne? Konkretno v strokovnem timu CRIKA, Centra za rehabilitacijo invalidov Koroške, delamo zdravnik, specialist medicine dela, prometa in športa, psihologinja, delovni terapevt, tehnolog, socialna delavka in jaz sem kot sociologinja oziroma kot nek koordinator tima. A ne? To pomeni, da gre res za neko tako celostno oceno. Bolj pomembno mogoče kot to je pa nek načrt za naprej. A ne? Skratka, ne ugotavljamo toliko tistega, kaj človek ne zna, ne more, ne ve, ampak gradimo na preostali dela zmožnosti in pa na tej osnovi tudi pripravimo en predlog za naprej. A ne?
Potem druga najpogostejša storitev, ki jo tudi ljudje prepoznavajo najpogosteje kot zaposlitveno rehabilitacijo, je usposabljanje na konkretnem delovnem mestu oziroma izbranem poklicu. A ne? Tu pravzaprav človeka pripravljamo za nek ponovn aktivn nastop na trgu dela. Vedeti morate, a ne, da k nam v obravnavo prihajajo ljudje, ki so ali povsem brez izkušenj, a ne, ali pa tudi že 14 let, tudi po 14 let izključeni iz trga dela. Ne? Pa imajo zelo, bom rekla, različne težave. Ne? Delamo potem na izboljšanju zaposljivosti oziroma na napredovanju v poklicni karieri. To usposabljanje, trajanje je odvisno od rehabilitacijskega načrta. A ne? Poteka zdaj nekaj pri nas, a ne? V realnem delovnem okolju, v enotah ZIP centra, še več pa v tej bogati mreži delodajalcev, a skratka trudimo se, da gre res za usposabljanje v realnem delovnem okolju z neko, bom rekla, z neko pričakovanjem, ne, da izide v zaposlitev. Najkrajše obdobje je 3 mesece, do dveh let za tiste uporabnike, pri katerih smo predhodno ugotovili, da imajo velike težave in ovire na zaposlitvenem področju. V rehabilitacijskem timu moramo zagotoviti ustrezno delovno vsebino, a ne? Ker ni nepomembno prvič, kakšne težave ima človek, ampak tudi, kaj je po poklicu, kaj želi, kaj pričakuje, od kje je doma, a ne, skratka, vse to nekako poskušamo uskladiti, redno spremljamo in evaluiramo proces in seveda nudimo tudi podporne aktivnosti za razvijanje delovne osebnosti. Zdaj, če se malo vrnem sam nazaj, a ne, poleg usposabljanja praviloma potekajo usporedno tudi te mi jim rečemo storitve psihosocialne rehabilitacije. Ne? Pomoč pri sprejemanju lastne invalidnosti, pri izboru ustreznih poklicnih ciljev, razvijanje socialnih spretnosti in veščin. Bom rekla, zelo pomembna je ta pomoč pri iskanju ustreznega dela oziroma zaposlitve, kjer pač seveda nekako okrepimo oziroma jih oborožimo z znanjem, da tudi pol, ko končajo rehabilitacijo, da so bistveno bolj samostojni oziroma da delamo na krepitvi njihove moči, kot smo v uvodu povedla. Ne? To so te storitve, ne? Te psihosocialne storitve, ki poleg tega, da je rehabilitant vključen v neko realno delovno okolje, kjer izvaja neke aktivnosti, se ponovno privaja delo, čist konkretno delo, usporedno, a ne, ga krepimo še na tem področju. Ne? In ob koncu te storitve je, oziroma usposabljanja, pripravimo tudi podlago za oceno, ta storitev je podlaga za oceno zaposlitvenih možnosti, ker sem se pravzaprav zdaj pri tej svoji predstavitvi, pa pri oceni oziroma pri storitvi bolj osredotočila na brezposelne invalide. Še enkrat poudarjam, ne mogoče sam tek za razmerje, kar bo razvidno tudi iz številk. V letu 2012 je bilo 118 oseb v obravnavi. Vse so bile napotene strani Zavoda za zaposlovanje. Za strani SPIZ-a, kot je predsednik invalidske komisije prej že omenil, smo na področju poklicne rehabilitacije imeli 10 obravnav. Od teh 118 jih je bilo 39 na usposabljanju. Nekaj od teh rehabilitantov je še vključenih v program, 66 v predrehabilitacijski obravnavi in ostalih storitvah. Zdaj tule pri izhodih, mogoče številke ne zgledajo hudo, visoke, moram pa reči, da se za njimi skriva precej dela, precej motivacije, aktivnosti, prizadevanja. Namreč 12 ljudi se je zaposlilo v invalidskem podjetju, ena zaposlitev je bila v običajnem delovnem okolju, dva izhoda sta v program javnih del, 2 vključitvi v program usposabljanja na delovne mesto,
eno v izobraževanje, no trije so pa ob zaključku zaposlitvene rehabilitacije oziroma smo ugotovili, da so nezaposljivi odločbo in potem tako izdajo kasneje na zavodu za zaposlovanje, ne mi. Mi si to štejemo kot uspeha, ne, in jaz nedvomno menim, da to je uspeh, da je sleherna zaposlitev, sleherni izhod, sleherna krepitev posameznika za aktivn nastop na trgu dela precejšen uspeh. Tak. Hvala za pozornost. Lepo pozdravljeni. Jaz imam pripravljene te aplikacije, sicer smo redni člani, občina nas je vljudno povabila v ta projekt in smo veseli, da smo vključeni. Predstavljal bi pa dve problematiki, zaposlitev namreč in to lažje motenih oseb in smo lahko zelo veseli, da imamo tukaj ZIP center, ker je že nekaj naših članov z lažjimi motnjami vključenih. Bolj problematični so pa zmerno težje in težko motene osebe, ki so v VDC-ji, ampak na VDC ta čaka trenutno preko 500 oseb. Govorim zdaj za Slovenijo. V občini imamo srečo in da imamo tako rekoč zavod oziroma center za socialno delo, ki nekako pokriva celo regijo. Drugod po Sloveniji je pa ta slika čisto drugačna. In to bi povedala, da smo kot nevladna humanitarna organizacija, imamo pa tudi status invalidske organizacije, da lahko potegnem sporednico z OZARE. Sicer naši otroci, a ne, seveda so v popolnoma drugem statusu, ljudje z motnjami v duševnem razvoju oziroma po starem duševno prizadeti. Tam so pa ljudje z takšnim stanjem. In želiva bi še tule potegniti usporednico oziroma malo nakazati socialni položaj naših invalidov. Ne bi želela nič jamrati, nič kritizirati, ampak samo izreči pohvalo tudi komisiji, ki podeljuje našim otrokom dodatek za tujo nego in pomoč, da lahko rečemo, da je to na našem področju kar dobro pokrito. Potem se lahko tudi izrečemo pohvalo Centru za socialno delo na Ravnah, ki te naše osebe obravnava in tudi strokovno vodi. Rekla bi pa, da je našim osebam odvzeto kar nekaj, rekla, elementarnih pravic. In sicer z letošnjem letu so jim ukinili hranarino, to govorim za otroke, ki so vključeni v centrih in v času počitnic, se pravi 2 meseca, so ti, ta naša mladina je doma in ne prijemajo nobenega dohodka v teh 2 mesecih in so popolnoma na ramenih staršev. Čeprav določila oziroma neki zakoni na papirju govorijo, da mi starši, sem tudi mati, to sta naša člana in moj sin, skratka govori zakon, da starši nismo dolžni več preživljati naše odrasle osebe z motnjami, ampak to je samo na papirju. Vsi starši živeči smo še vedno dolžni naše otroke skrbeti, tisti, ki so v ustanovah, jih starši oblačijo, obuvajo, skratka in tudi skrbijo za ostali nadstandard, za katere morda država misli, da ga ne potrebujejo, ampak tudi naši otroci potrebujejo nadstandard. Ostali, ki so pa v polnevnem varstvu, pa prijemajo to nadomestilo domov. In tu bi še omenila, da je pri tem varstvenem dodatku so nam nekje obljubljali, da bojo s tem varstvenim dodatkom dobili ta manjkajoči dodatek do 450 evrov, ki naj bi jim pripadal po odločbi ustavnega sodišča, ampak spet je bo to nekje, še vedno ni zadeva rešena. In pri mladini, za katere imamo starši podaljšane roditeljske pravice, sploh nimamo pravice vložiti varstvenega dodatka. Sicer pa je ta varstveni dodatek tudi vezan na dohodek staršev, kar se apsolutno starši ne moremo strinjati in apsolutno ni sprejemljivo. In
Se pravi, je stanje tako, kot je. In zato bi rekla predsedniku, dr. Kotniku, vso zahvalo, kaj ti ta dodatek naši ogromno pomeni. Njihov osnovni dohodek, mislim, da nimamo kaj skrivati, da ti podatki niso tajni, gospa Sonja, so tajni? Tako. Njihov osnovni dohodek je 288 evrov, želim samo predstaviti sliko, in to je malo več kot socialna pomoč. Socialna pomoč brezposelnih oseb. Njihov ta manjši dodatek za tujo nego in pomoč znaša 284,54. To je za zmerno motnjo. Za teži je pa še en dodatek, malo višji, mislim, da nekaj čez 150 evrov, tega podatka glih točnega nimam. In še to bi rekla, da že zdaj preko 10 let je ukinjena komisija za ocenjevanje naših oseb pri Centru za socialno delo. To je država enostavno ukinila komisijo, kjer ne rečem, a ne da v tej komisiji, da ne bom kaj narobe rekla, niso strokovnjaki, ampak pri tej komisiji za socialno delo so bili pa še morda specifično za njihovo specifičnost. Kaj ti, ko gledamo neko osebo, ma se kdo reče, sej ji pa nič ne manjka, a ne. Ampak to so druge stvari, poglobljene stvari, za katere ti strokovnjaki vejo in vemo tudi starši, koliko je z njimi živeti vsak dan. To sem samo želiva predstaviti, ker se o naših osebah zelo malo govori. Mislim, da veliko ljudi sploh ni seznanjenih, da so to med nami, da jih je preko 8000 v Sloveniji, vseh članov pri zvezo preko 15000, to je naša zveza v Ljubljani, združuje 52 društev, ki je hkrati tudi invalidska organizacija, ampak nekako v teh razgovorih in v borbi za pravice smo pač nekje tudi šibki člen naši državi, čeprav lahko rečem, da hvala Bogu, da smo leta 11 skupaj z zvezo in starši ohranili to nadomestilo, ker so hoteli tudi to nadomestilo dati pod socialne transferje. Vsi, ki pa ste tukaj, ki ste upokojeni, ki ste invalidi, pa vete, kakva polemika je bila okrog varstvenih dodatkov in to je to. To je prisotno tudi pri naših osebah in čeprav smo starši celo življenje skrbimo za otroka, bi morali tudi po tej premoženski plati še naknadno. Še to so nam hoteli naložiti na glavo. Tako, jaz bi se želila zahvaliti, da ste me poslušali. Hvala lepa. Thank you.
Predstavlja kvotni sistem zaposlovanja invalidov, glede na to, da je par besed v zvezi z kvoto omenila že kolegica Andreja iz Zavoda za zaposlovanje,
bi jaz v nadaljevanju predstavila te osnovne značilnosti, ki se navezujejo na kvotni sistem zaposlovanja invalidov. Področje kvotnega sistema zaposlovanja ureja zakon o zaposlitveni rehabilitaciji in zaposlovanju invalidov ter posebna uredba o določitvi kvote za zaposlovanje invalidov. Sam zakon pravzaprav v osnovi predpisuje te temeljne zahteve, ki se tičejo kvotnega sistema. Uredba pa pravzaprav v svojem delu določa ta obvezni delež zaposlenih invalidov, ki jih mora med delodajalec v svojem številu zaposlenih. Zdaj sam delež je nekako od 2 do 6% in sicer je odvisen glede na registrirano dejavnost delodajalca. Tule sem navedla enih par primerov, recimo za področje trgovine in gostinstva se zahteva 2% delež, potem v gradbeništvu, prometu in skladiščenju 3% in v predelovalnih dejavnostih 6%. Tule imajo delodajalci, ki zaposlujejo manj kot 50 zaposlenih, imajo neko dodatno ugodnost in sicer, da se jim v tem primeru ta odstotna točka zniža za 1%, vendar nikoli ne pade pod 2%. Zavezanci za kvoto so delodajalci, ki imajo 20 in več zaposlenih, javni jamstveni preživninski invalidski sklad Republike Slovenije, to pa je inštitucija oziroma sklad, pri katerem pravzaprav vse postopke v zvezi z uveljavljanjem kvotnega sistema urejajo delodajalci. V nadaljevanju sem pripravila tudi eno predstavitev oziroma schemo, ki mogoče bolj nazorno prikazuje ta sistem in sicer, tako sem že prej omenila, 20 in več zaposlenih pri delodajalcu pomeni obveznost do kvote. Kvota se določi z uredbo. Zdaj v primeru, da ta delež invalidov ne doseže zahtevane kvote, ima delodajalec na razpolago 2 možnosti. In sicer ena je to, da mesečno plačuje v sklad določen prispevek in sicer za vsakega invalida, ki mu manjka, je to v višini 548 evrov, ali pa se odloči, da bo to kvoto izpolnil v obliki nadomestne izpolnitve, v tem primeru pa sklepa z invalidskim podjetjem ali pa zaposlitvenim centrom posebno pogodbo o sodelovanju z namenom nadomestne kvote. Zdaj v primeru, da delodajalec seveda izpolni to kvoto, potem ima zadevo mesečno urejeno, če pa presega praktično število zaposlenih invalidov nad kvoto, pa lahko za njih uveljavlja tudi nagrado, oprostitev prispevkov za pokojninsko in invalidsko zavarovanje in ima tudi možnost plačila stroškov v podpornem zaposlovanju. Tudi delodajalci, ki zaposlujejo manj kot 20 oseb, imajo možnost, da zaradi, če imajo med svojimi zaposlenimi vseeno invalida, lahko te bonitete uveljavljajo tudi sami. V ZIP centru imamo praktično kar že dolgoletne izkušnje na področju sklepanja pogodb za nadomestno kvoto. Osnova za to je pogodba o poslovnem sodelovanju med invalidskim podjetjem ali zaposlitvenim centrom in pa zavezancem, se pravi delodajalcem, ki je dolžan zaposlovati določeno število invalidov. Kakšen je pomen sklepanja nadomestne kvote? Zagotovo je oboje stranski. Na eni strani za zavezanca za kvoto je to, da namesto, da plačuje v sklad nek prispevek, za katerega praktično ne dobi nič, lahko na osnovi pogodbe za nadomestno kvoto dobi tudi neko določeno storitev oziroma izdelek. Za samega izvajalca, invalidsko podjetje ali zaposlitven center, pa je to neka oblika pridobivanja naročil in s tem seveda tudi možnost odpiranja novih delovnih mest za invalide. Zdaj kot to sklepanje pogodb za nadomestno kvoto se lahko sklepajo vedno znotraj koledarskega leta,
se pravi tja od januarja pa do decembra. Trenutno imamo v našem invalidskem podjetju sklenjenih 15 pogodb za nadomestno izpolnitev kvote. Področje, za kjer v glavnem sklepamo te pogodbe, je pa področje čiščenja in pa tiskanja, so pa vmes tudi storitve našega mizarstva in pa naše rokodelnice. Zdaj v podrobnosti, kar se tiče nadomestne kvote in samega kvotnega sistema, se jaz posebej ne bi spuščala, drugač pa, če še koga kaj več v zvezi s tem zanima, je pa na spletnih straneh sklada to področje zelo podrobno in jasno tudi prikazano. Hvala. Jaz bi nadaljevala tam, kjer sem prej zaključila. V bistvu je Ingrid pred mano že podrobno razložila možnosti, ki jih lahko delodajalci uveljavljajo pri zaposlovanju invalidov. Vse sem pa. Bo? Rečem spet halo. Ponovno se bom navezala na predstavitev, ki sem jo imela prva. Res pa je, da je Ingrid pred mano že razložila podrobno oziroma predstavila sklad spodbujanja zaposlovanja invalidov, ki je osrednja inštitucija, ki se ukvarja z spodbudami in olajšavami in kvotnim sistemom pri zaposlovanju invalidov. Jaz bi samo enih par podatkov povedala, da beležimo kar dobre rezultate na področju zaposlovanja invalidov. Tu imam sicer podatek za letošnje leto, ki kaže, da smo na območni službi Velenja od januarja do maja že zaposlili 155 invalidov, kar je za nas kar precejšna številka. Glede na to, da ste videli, kako je statistika, da jih imamo na ravnah okrog čez 300, na celi območni službi okrog 900, in na uradu za delo ravno na Koroškem je ta trenutek beležimo 27 zaposlitev do junija meseca. V občini ravno na Koroškem pa 15 zaposlitev. To je seveda plod našega prizadevanja in osveščanja delodajalcev in pa seveda zakonske uredbe oziroma zakona, ki nekako zavezuje delodajalce, da kljub temu, da zaposlujejo v svojih delovnih organizacijah ljudi brez omejitev in ovir, zaposlujejo tudi ljudi z težavami in ovirami. Območna služba Velenje je vsekakor na trgu dela še zaenkrat osrednja inštitucija na področju zaposlovanja, čeprav zakonodaja nam to vlogo vsakim novim zakonom vedno bolj odteguje, ne? Ker se pojavljajo koncesionarji in firme, podjetja, ki se z posredovanjem dela ukvarjajo poleg nas. Vendar kljub temu nam stojijo ob strani ukrepi aktivne politike zaposlovanja. To so ukrepi, ki jih Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve namenja zaposlovanju teže zaposljivih ljudi oziroma brezposelnih. Med njimi so vsekakor že omenjena javna dela. Javna dela so dela, bi rekla, na katerih pravzaprav zaposlujemo tudi največje število invalidov. Javna dela so dela, ki se upravljajo v institucijah, ki nimajo narave profitne oziroma ki niso profitne, njihova dejavnost ni profitna. To pomeni, da upravljajo neko javno dobro delo, to so javni zavodi, inštitucije, zdravstveni domovi, skratka šolskem sistemu, javni zavodi in tako dalje. Skratka, javna dela so nek presežek, nek dodatek k dejavnosti lokalne skupnosti in seveda to vsako javno delo odobri župan, čeprav se je zdaj poslovil. Skratka, naklonjenost oziroma število javnih del je vsekako tudi odvisno od naklonjenosti lokalne skupnosti za poslovanje ljudi na teh mestih. In na občini Ravne lahko pohvalim gospod Čepino, ki na tem področju deluje, in pa seveda župana, da se zelo prizadevajo, da bi zaposlovali oziroma dajali soglasje in prispevali delež sredstva za vključevanje oziroma za upravljanje javnih del tudi invalidom.
Mi javna dela vsekakor je letošnje leto ena posebnost in zelo smo zadovoljni, da se ni razpis za javna dela takoj zaključil, kot se je vsako leto. Bil je zelo kratek čas omejen razpis in je bilo potrebno se točno v določenem roku prijavljati na javna dela. Bojo kolegice povedale, ne, da je javno razpis še odprt in da še vedno obstaja možnost, da se kdo še zaposli. Prosim, na javnih delih. Ja, prosim. Ja, sej, tu so taki dejavniki, ne, oziroma ljudje z tega področja, ki bojo prikimali, da denarja trenutno je še nekaj na razpolago. Res pa je, da delež, ne, ki ga je potrebno sofinancirati, včasih predstavlja inštituciji tudi problema. Ne. Če bote zelo strajni, bo občina to pokrila. Ja. Hočem še povedati to, da je specifika ni župana, ne, zato si upam to povedati. Hočem povedati to, da so javna dela financirana iz proračuna, ne, iz ministrstva, oziroma lahko rečem, da je plačnik Zavod za zaposlovanje, delež, ki so financiranja, je pa zanimivo pri invalidih, samo 5%, ne, in je tu spet ena taka olajšava, ki pomeni, da tisti, ki javna dela izvajajo oziroma delodajalci ali lokalna skupnost, participira samo 5% delež pri zaposlitvi. Ne? In tu beležimo, da so delodajalci tudi to, narekovajo, pogruntali, ne? In konc koncu prav iščejo na trenutke invalide. Ne? Ker vi morate vedeti, da na Zavod za poslovanje imamo veliko invalidov, tudi spizovskih, predvsem spizovskih, kar je največji delež, ampak žal, da ne bom zdaj kaj hudega rekla, spis ugotavlja, kaj nekdo ne more delati, ne? In mu natreska po domače, ne? Še Lili, omejitve, kaj ne sme dvigovati, ne sme hoditi po neravnem terenu in tako dalje. Mi pa kot Zavod za poslovanje pa kaj pričakujemo, da bomo od človeka ugotovili ali izpotegli iz njega tisto, kaj lahko dela, ne, in kaj je tista njegova še preostala dela zmožnost. Ne to, kaj ne sme, ne, ker to ni za nas zanimivo. Ne, mi zaposlujemo ljudi, mi jih posredujemo in mi moramo vedeti, kaj nekdo sposoben delati, kaj je zmožen delati in tudi pripravljen delati. Ne. In tu se včasih prihaja do malo nesporazumov na tem področju. Ne. Ker, gledajte, invalid je lahko v nekem okolju, bi rekla, v bistvu bolj ali manj, popolnoma enakovred nekomu, ki ni invalida, ne, seveda, če je razporejeno v srednjem delu. Se pravi, opravlja tako delo, kjer njegove omejitve ne pridejo do izraza. Ampak so take, ki na delovne mesto, ki ga opravlja, sploh niso niti upazne, niti moteče, niti ne vplivajo na kvaliteto njegovega dela. Ne bom spet predolga. Skratka, javna dela so res en segment, na katerem smo zelo ponosni, da invalide zaposlujemo. Drugi ukrep aktivne politike zaposlovanja je subvencija za zaposlene. To pomeni, da se delodajalci prijavljajo na razpise, kjer želijo zaposliti nekoga, ki za eno leto in ta subvencija znaša 4000 evrov za zaposlitev za eno leto. Tu lahko kandidirajo se kako tudi invalidi in vse ostali zaposleni. Imamo še ta trenutek, oziroma čez pred 14. tremi tedni je šel razpis 50+. To je namenjen ljudem, ki smo starejši nad 50. Ja, to pomeni, da je subvencija namenjena tudi tistim, ki so sicer težje zaposljivi, glede na seveda starost. Tu so posebni pogoji, seveda jih ne bom razlagala, na spletni strani Zavoda za poslovanje je posebej predstavljen ta razpis in delodajalce vedno vljudno povabimo, da si ga preberejo in če želijo uveljavljati to spodbudo za kogarkoli, smo prisluhnemo, ker imamo na Zavodu za poslovanje na ravnah tudi svetovalko, ki se posebej ukvarja z delodajalci in je najbolj kompetentna oseba za te informacije. Zdaj je nekaj še statističnih podatkov, nekaj bom še povedala na hitro, ki jih prej nisem, sicer pa so te spodbude, o katerih je govorila Ingrid, pravzaprav tiste, ki jih delodajalci zelo radi uveljavljajo in jih tudi uveljavljajo,
To se pravi nagrade. Dostkrat se čujemo delodajalce, ki želijo mogoče invalida zaposliti tudi z tega razloga, ker je oproščen invalidsko pokojninskih prispevkov zanj in pa dobi vsak mesec nagrade cirka 200 evrov. Tudi s takimi informacijami se srečujemo. Zdaj, včasih smo skeptični do tega, sicer se pa po tem realnem okolju pokaže, a je ta človek v bistvu za delodajalca primer ali ni, oziroma a je to delo na mesto za brezposelnega tudi ustrezno. Skratka, včasih je ta spodbuda finančna tisti, bi rekla, impuls ali pa tisti dejavnik, ki sploh pripelje do zaposlitve, dosti krat se zaposlitev tudi ohrani, so pa tudi primeri, ko ta spodbuda namenjena zgolj tistemu času, za katero delodajalec dobi denar, potem pa človeka oziroma delavca tudi odpusti. Ampak žal je trg dela fleksibilen, na to smo se že bolj ali manj vsi navadili in danes delovna mesta niso več trajna in bolj ali manj je fluktuacija dnevna oziroma mesečna ali letna. Okrog informacij še o tej zaposlitveni rehabilitaciji, rada bi tudi povedala, kar smo že slišali, da naša komisija deluje na Ravnah na Koroškem, predsednik je dr. Pušnik oziroma magister Pušnik, zdravnik medicine dela, imenovanje z strani ministrstva za delo, ker je to edini pooblaščen zdravnik, oziroma ne dr. Pušnik, ampak zdravnik medicine dela, ki lahko odloča o ovirah in težavah na področju zaposlovanja. Mi smo podelili v lanskem letu 26 statusov invalida, potem pravic do zaposlitvene rehabilitacije in kot ste slišali, gospod Toplakov, smo več kot 100 ljudi napotili v zaposlitveno rehabilitacijo. Izhodi so dokaj dobri, zaposlitvena rehabilitacija prinaša rezultate in želimo si, da bomo v tem naslednjem letu, ko bo ponovno koncesija podeljevana, da bo takrat tudi ZIP center lahko kandidiral. Glejte, jaz bi še kaj povedala, ampak Lili me ostavila in hvala za pozornost, pa še kdaj kaka priložnost, da tudi še kaj podrobnejše povemo. Hvala. Lep pozdrav tudi z moje strani, tehnika vedno nagaja, tudi če hočemo ali pa nočemo. Jaz sem danes tukaj kot predstavnica foruma socialnega podjetništva, ki je Vseslovenski forum v imenu gospoda Tadeja Slapnika, ki je trenutno v Bruslju in se upravičuje, da danes ni mogel priti. Meni je prinesel to poslanstvo in jaz bi v prvi vrsti se rada zahvala za povabilo, da lahko sodelujemo na tem forumu oziroma okrogli mizi. Rada bi pa tudi predstavila mogoče za začetek, kaj Slovenski forum socialnega podjetništva sploh je. Bom rekla, to je organizacija, ki nekako združuje vsa socialna podjetja v nastajanju, nevladne organizacije, izobraževalne organizacije, ki delujejo na področju socialne ekonomije, bom rekla. Prostovoljno smo včlanjeni v ta forum in tudi prostovoljno delujemo v njemu. Zdaj, tema socialnega podjetništva, bom rekla, je nekako zelo moderna postala v našem okolju, saj smo v letu 2011 dobili tudi prvi zakon o socialnem podjetništvu, ki naj bi združeval v bistvu tako socialno področje, o katerem ste vi zelo močno govorili, in tudi tisti ekonomski dela. Na kak način vključiti, bom rekla, te teže zaposljive ljudi na trg dela in omogočiti novo zaposlitev, bom rekla, jih nekako vključiti nazaj, socializirati, reintegrirati nazaj v okolje. V teh socialnih podjetjih imajo vsi, ki so zaposleni v njih, bom rekla, enake pravice, ne glede na to, kakšen je njihov status. V socialna podjetja so vključena večinoma brezposelni, teže zaposljivi ljudje z problemi, bom rekla, kot je prej gospa iz Ozare povedala, duševnimi motnjami, a ne. Posebnost teh socialnih podjetij je ravno v tem, da združujejo različne ciljne skupine. Socialna podjetja so ustanovljena z namenom, da, bom rekla, na trgu lahko vključijo teže zaposljive osebe, jim ponudijo delo in s tem omogočijo tudi nekako ekonomski, bom rekla, vidik, razvoj ekonomskega vidika, saj z temi svojimi storitvami zadovoljujejo tako, bom rekla, tržna področja, kot tudi tista, ki so javna.
Vključujejo pa seveda vse elemente, o katerih ste prej tudi govorili, da jih vi izvajate, usposabljanje v rehabilitacijo in pa izvajanje komercialne dejavnosti. Socialno podjetništvo v Evropski uniji, bom rekla, je že nekako star termin in kar bi bilo ključno od tistega, da ne bo mogoče predolno zapovedati, je to, da ustvari približno 10% bruto domačega proizvoda. Ne. To pomeni 10% vse ustvari v Evropi na področju socialne ekonomije. Socialno podjetništvo je nekje okrog 3% od tega, kar pomeni, da je dobrih 9% ljudi zaposleni tudi v socialni ekonomiji. Za primerjavo, nazadnje v Sloveniji je ta odstotek, ustvarimo mislim, da okrog 1% BDP-ja in zaposlenih imamo približno 0,7% ljudi na tem področju. Tako da bom rekla, iz tega vidika je zakon zagotovo dobrodošel. In če bi lahko nekako ustvarili ta procent, da bi dosegli 9%, oziroma 10% v ekonomiji, bi lahko ustvarili približno 70 tisoč delovnih mest. Bistveno socialnega podjetništva je tudi ta, da temelji na tem, da so vsi člani, ki so ustanovitelji socialnih podjetij, večinoma so to zadruge oziroma kooperative, imajo enak status. Ne? Vsak, ne glede na njegov prispevek, prispeva enako. Ima enako možnost glasovanja. In tudi dobiček, ki se ustvarja, se razporeja nazaj v sama podjetja. V letu 2009 je bila sprejeta ta resolucija Evropskega parlamenta o socialni ekonomiji, bom rekla bolj po domače, ki želi ustvariti tudi lažji dostop do kreditnih, davčnih in drugih finančnih možnosti za razvoj socialnega podjetništva v Evropski uniji. Jaz sem se skozi svoja leta nekako delujem na tem področju, že približno 10 let večinoma zgledovala po primerih v sosednji Avstriji in pa Italiji, in lahko povem čisto tako preprosto, da pri njih se ta socialna ekonomija razvija zelo preprosto. Ne? Meni je mogoče žal, da zdaj gospoda župana ni tukaj, ampak vseeno bom rekla, v Avstriji lahko povem, da so socialna podjetja nekaj čisto normalnega. Ne le, da jih lahko ustanovijo posamezniki, ampak jih lahko ustanovijo tudi, bom rekla, deželne vlade, zavod za zaposlovanje, center za socialno delo, kar pomeni lokalne skupnosti, na primer dežela Koroška. In na podlagi tega, kot pravim, kadar sem na takih predavanjih, je čisto možno, da nekdo, ki ugotavlja te statistične podatke strani zavoda za zaposlovanje, ali pa nekdo, kot so določeni posamezniki v lokalnem okolju, ki želijo pri pomoči, da bi se nekaj izboljšali, lahko dobesedno potrkajo na vrata zavoda za zaposlovanje oziroma občine in povejo, kakšno rešitev imajo na planu. In pri njih ni problem rešiti tega, pri njih so rešitve, ne, na primer. Zato imajo tudi, bom rekla, delež, tudi davčno oprostitve, olajšave, različne načine DDV-ja, financiranja socialnih podjetij. Pri njih je, na primer, financiranje, 60% se financirajo iz strani ministrstev, lokalnih ustanov, 40% pa dejansko socialna podjetja ustvarijo sama na trgu. Avstrija je tudi zelo dobra po tem, ker ima okrog 900 tisoč prostovoljci in bom rekla, imajo zelo močno razbit ta neprofitni trg. Medtem, ko pa jaz pojmujem socialno podjetništvo v Italiji kot zibavko socialnega podjetništva, ker imajo zelo dobro razvit sistem, pri njih obstajajo te kooperative in pravzaprav jih najdete vse posod, od izobraževalnih inštitucij, bom rekla raziskovalnih, socialno-varstvenih, bom rekla domovih, vse so kooperative, s katerim želijo Italijani, bom rekla, nekako zvabiti v to, da bi tisto, kar se dogaja na lokalni oziroma regionalni skupnosti, ostalo tudi, pritegnilo tudi tiste, ki so glavni podporniki teh programov, kot so občine, fizične osebe, posamezniki in tako naprej. Kar je zanimivo morda pri proučevanju italijanskega podjetništva je tem, da pri njih stvari potekajo malce drugače kot tudi v Avstriji. In sistem, oni imajo tak sistem naredil, da naprimer, če se ugotovi določena potreba po nekih storitvah ali pa se ugotovi, da je določen delež, bom rekla, teže zaposljivih, brezposelnih v lokalni skupnosti velik,
Sama občina, lokalna skupnost naredi javni poziv, na kamor se lahko prijavijo ljudje, fizične, pravne osebe, kooperative, karkoli že so, za svojim programom. To pomeni, da ne potrebujejo nobenih papirjev, da obstajajo že 2 leti, da imajo tak promet, da imajo prostore, ker občina to zagotovi. Oni zagotovijo prostore, opremo, prostor, njih zanima tim, kateri deluje v okolju in kako bojo reševali to problematiko. To pomeni, da dejansko se lahko prijavijo tja za samim programom. Zakon socialnega preodjetništva smo prenesli v naše okolje iz Italije, to je tip A in tip B. Imamo enako opredeljeno v zakonu o socialnem podjetništvu, kdo se lahko vključi v različna socialna podjetja. Žal pa smo pri nas, če sem lahko malo kritična, pozabili prenesti ali pa tudi nismo prenesli te davčne olajšave, ki bi bila po nekih smernicah zelo dobrodošla, da bi lahko socialno podjetništvo v Sloveniji zaživelo tako, kot naj bi oziroma kot si želimo. Kot sem že rekla, zakon imamo, imamo enako formuliranega, kot je v Evropski uniji. In bom rekla, nekako se v Sloveniji srečujemo za temi začetki razvoja socialnega podjetništva. Pri nas so v letu 2009 bilo sprejetih 9 projektov strani socialnega podjetništva. V letu 2012 je bil zunaj drugi razpis, na katerem je bilo sprejetih 17 pilotnih projektov. Na Primorskem boste našli tudi zavod S, ki je samo zavod in hoče biti socialno podjetje, ravno zaradi davčnih in podobnih vzrokov. In bom rekla, nekako predstavil jih bo tudi potem kasneje kolega in kaj delajo. Bistvo nekako teh smernic naprej, osnutek je še vedno strategija razvoja socialnega podjetništva v Sloveniji, še vedno v dogovorih, nekje naj bi se sprejel v mesecu septembru, mora bi biti sprejet že 2012, upamo, da bo. Ampak glavni poudarki, ki so, je predvsem izboljšanje teh lokalnih storitev, ustvarjanje teh belih delovnih mest v povezavi z okoljem, informacijsko-komunikacijskimi tehnologijami. Seveda pa v prvi vrsti ostaje še vedno to povečanje prepoznavnosti socialnega podjetništva, nadgradnja obstoječega okolja in pa spodbujanja zaposlovanja teh ranljivih ciljnih skupin. Mogoče sem bila zdaj preveč malo bolj teoretična, ampak je tako zelo širok pojem, da bi si zaslužil kar kako dodatno konferenco, okroglo mizo, če lahko rečem. Ja, tako. Zato se vedno tu gospa Kovačeva, v bistvu tista gospa, ki je pri nas to začela razvijati in jaz se vedno obrnem k nje. Za zaključek lahko ugotovimo, da je novi trend podjetništva v začetku poti in da so njegove možnosti razvoja v veliki meri neizčrpane. Zdaj, zakaj boste tudi videli, ko vam bo kolega predstavil naprej. Jaz vam želim lep dan in pa... Skratka, pozdravljeni. Moje ime je Vesna Skudnik, tudi ne dela. Halo, evo. In torej prihajam z Regionalne razvojne agencije za Koroško. Na temo socialnega podjetništva bi morala danes v skladu s vabilom, ki ste ga prijeli, povedati nekaj besed moja direktorca Carmen Sonjak, ki pa je žal danes službeno odsotna in bom sama poskušala nakratko povedati, kje smo v našem delovanju, torej v upravljanju splošnih razvojnih nalog, nalog v javnem interesu, v pripravi regionalnega razvojnega programa, prepoznali oziroma kam smo obvestili socialno podjetništvo. Za uvod naj spomnim, da se je Slovenija v letu 2010, torej pred nastopom gospodarske krize, v sklopu strategije Evropa 2020 postavila 2 pomembna cilja. In sicer do leta 2020 naj bi se zvišala stopnja zaposlenosti na 75%, po podatkih Eurostata je bila v 2010 ta stopnja 70,3 in je v lanskem letu se samo še znižala za 2%, to je 68,3%. Kot drugi cilj pa si je Slovenija postavila zmanjšanje števila oseb z visokim tveganjem revščine ali socialne izključenosti za 40.000 oseb. Skratka, kakorkoli so te napovedi v današnjem času za marsikoga nerealne ali pa za vse nas,
Je res, da Slovenija za uresničitev teh ciljev poleg drugih ukrepov načrtuje krepitev programov zaposlovanja, ki so namenjeni tako specifično težje zaposljivim skupinam ter načrtuje spodbujanje razvoja socialnega podjetništva z namenom spodbujanja tega zaposlovanja težje zaposljivih skupin. Torej spoznavamo, da je v koroški regiji razvoj socialnega podjetništva še v povojih, torej pred nami je še vedno osnutek strategije razvoja socialnega podjetništva, ki opredeljuje socialno podjetništvo kot nek trajnostni koncept gospodarstva, ki ga odlikuje odpornost na tržne pretrese, velik potencial za socialno integracijo in zaposlovanje ter odlična prilagojenost lokalnim izzivom. Tako je socialno podjetništvo v okviru politik notranjega trga in zaposlovanja EU hitro pridobiva na pomenu in se tudi uveljavlja kot ena ključnih politik, predvsem zaradi te svoje kohezivne narave in velike odpornosti na zunanje vplive. Torej, da se navežem na mojo predhodnico, čeprav je razvoj socialnega podjetništva res na začetku poti v Sloveniji, sploh na Koroškem, so možnosti za, in so možnosti razvoja neizčrpane, močno verjamem, da se bo to spremenilo, da se bo to spremenilo na bolje. To so tudi ključni poudarki resolucije, ki je bila v nacionalnem programu na področju socialnega varstva za obdobje 2013-2020, ki je bila objavljena zdaj 6. maja, ki so ključni poudarki na pomenu teh programov zaposlovanja za težje zaposljive skupine in spodbujanja socialnega podjetništva. Torej, kot pravnica naj še enkrat si dovolim, da posebej poudarim pravni okvir za delovanje socialnih podjetij, ki ga postavlja zakon o socialnem podjetništvu. To je še en pravilnik o spremljanju poslovanja socialnih podjetij in pa uredba o določitvi teh dejavnosti. Torej, s sprejemom zakona v Sloveniji dobilo socialno podjetništvo nek zakonodajni okvir, kar je nedvomno velika pridobitev in osnova za kvaliteten razvoj področja, to da glede na dolgoletno odsotnost te sistematične podpore pri razvoju socialnega podjetništva in pa nepoznavanja pomena in načel socialnega podjetništva, je nalog za razvoj tega področja veliko, medtem ko dobje, torej za izvedbo te strategije, ki je še vedno v osnutku razvoja socialnega podjetništva za obdobje 2013-2016 relativno kratko. Torej, da pridem k svoji agenciji, torej naloga regionalne razvojne agencije je, da pripravi ta regionalni razvojni program. In regionalni razvojni program je osnova za dogovor o razvoju regij. Dogovor o razvoju regij so temeljni, vključeni temeljni sektorski in regijski projekti za obdobje 4 let. Torej je zelo pomembno, da prepoznamo čim več takih projektov in jih tudi umestimo. Naj spomnim, da je zakon o spodbujanju skladnega regionalnega razvoja med drugim tudi spremenil organiziranost regije, zato ker zdaj občine po novem usklajujejo svoje razvojne interese ter uresničujejo pristojnost za načrtovanje in izvajanje regionalne politike tako, da skupaj z drugimi razvojnimi partnerji, tu mislim na predstavnike gospodarstva in nevladnih organizacij, torej so ustanovile na konstitutivni seji aprila razvojni svet regije. To je en pomemben organ in ključna vloga tega sveta je usklajevanje razvojnih pobud in interesov v regiji. Torej, socialno podjetništvo je v regiji prepoznano kot pomembno orodje za ustvarjanje novih delovnih mest ter vključevanje ranljivih skupin na trg dela. Torej, v okviru tega razvojnega sveta Koroške regije, ki je 30-članski svet, 12 predstavnikov občin, 12 predstavnikov gospodarstva in 6 predstavnikov nevladnih organizacij, delujejo odbori in obravnavana tematika, torej socialnega podjetništva, se je obravnavala na odboru za človeške vere. Torej, tu so in smo prepoznali na podlagi ocene stanja neke razvojne potenciale v regiji in kot vidite, na področju človeških verov je tudi socialno podjetništvo. Torej, v regiji smo prepoznali 2 razvojni prioriteti. Prva je konkurenčnost in znanje, druga pa kakovost življenja in dostopnost regije. In v okviru te prve, prepletene vsemi temi načeli,
In v okviru prve te razvojne prioritete smo torej prepoznali tudi socialno podjetništvo kot investicijsko področje in pa tudi uvrstili v izbor ukrepov. To bi bilo z moje strani zaenkrat vse, kje smo zdaj, mi pripravljamo to, ta osnutek RRP-ja in ga bomo zdaj usklajevali na razvojnem svetu Koroške regije. Še vedno poteka nek nabor projektov in projektnih predlogov. Najbolj pestro pa pričakujemo, da bo zdaj le tukaj, kjer bomo v skladu z uredbo o izvajanju ukrepov endogene regionalne politike morali opredeliti projekte, torej glede na te splošna merila, kakšen glede merila, glede vsebine ali namena, sinergijskega učinka in finančne učinkovitosti, torej kakšen ima posamezni projekt učinek, ne, glede na gospodarsko rast, delovna mesta, razvoj človeškega potencijala in tako dalje. Jaz bom zdaj predala besedo Juretu, ko bo malo bolj zanimiv, pa malo bolj konkreten in predstavo to napisano en naš projekt. Hvala. Prihajam za druge dobrote in ko je kolegica prej omenila tudi 17 projektov Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve za spodbujanje in razvoj socialnega podjetništva, naš projekt Tekstilnica je v bistvu eden izmed teh, bili smo tudi prvo ocenjeni. Mi združujemo socialno podjetništvo in pa ekološko komponento. Na kratko zbiramo star rabljen gospodinski tekstil, oblačila, čevle, torbice in podobno, ki ga teže zaposljive osebe v našem obratu presortirajo, predelajo, prodajo, kakorkoli. In lani smo na tak način rešili smetno jamo 93 ton odpadkov, delo pa nudimo trenutno 4 zaposlenim, kjer se jim bo pridružila čez en mesec še ena, se pravi, da smo ustvarili 5 delovnih mest na Koroškem, ki jih sicer skozi jih pač ne bi bila. Imamo še vedno zelo veliko podporo lokalne skupnosti, tu govorimo tudi o občinah, tudi Zavod za zaposlovanje nam zelo pomaga, regionalna agencija. Če se pa zdaj vrnem, malo navežem na kolegico, pa na tretji zakon, mi smo zadruga, katera ni zaprosla za status ne za A, ne za B, ker v tem pač ne vidimo nobenega smisla. Imamo statut pripravljen, delamo kot socialno podjetje, tu ni dvoma, ampak statusa pa v bistvu ne potrebujemo, ker ne vidimo nobene koristi, zakaj bi sploh za njega zaprosli trenutno. Zdaj, mogoče bi bo razmišljati, da bi to tematiko oziroma problematiko rešovali na podoben način kot invalidska podjetja z nekimi kvotami. Jaz bi sicer tu poudaril naslednje. Ne? Imamo trenutno zaposlene 3 osebe iz ranljivih ciljnih skupin in 2 na usposabljanju. To so v bistvu super ljudje. Arete, za mnogo koga izmed te ciljne skupine, če bi bila zdaj konjunktura na mesto recesije, ne bi bil noben problem dobiti službe. Zdaj seveda za vse ni tako, ne, jasno pa je tudi, da ne moreš pričakovati od negospe stare 60 let, da bo fizično naredila enako, ko je zdrav fant pri 30. To je seveda jasno. Ne. In mogoče bila država začela razmišljati tudi v smeri, da na nek način z neko schemo kakorkoli spodbudi podjetja za to, da bo take osebe zaposlovala. Recimo zdaj od vseh 17 projektov, tak čez prst, govorimo mogoče o 50 zaposlitvah. To je pa v bistvu nično. In tu bi bo res potrebno nek drug način razmišljanja. No? To bi bo v bistvu nakratko vse, pa če ima kdo kakršnokoli vprašanje, me lahko pa kaj vpraša. Del predstavitev zaključili, a ne, s to me pa zanimivim zaključkom gospoda Jureta Straha in odpiram razpravo oziroma nekaj kaj vprašam, deliti z nami kak razmišljanja, pripombe. Danes smo bolj počuli, kar se tiče zaposlovanja,
pa razno razne dejavnosti za invalide. Mene pa zanima sledeče, komunala ni vključena po mojem. Malo čudno gledate, ampak vseeno bom povezala zakaj. Namreč po zimi invalidi težko pridejo do avtobusa, nimajo vsi svojih avtomobilov. Vem, da pred leti, ko sem bila še svetnica na občini, je na koncu leta moj kolega pri LDS-u Črnovšek šel kar in je rekel, da leto so bile pa res ceste enkrat združene za avtomobile. Seveda sem takoj oporekala. Jaz sem šla gre in sem rekla, nimamo vsi avtomobilov. Mi pešci smo pač hodili čez pece in uršle na cesti in to se dogaja invalidom. Leto sem tudi direktorja opozorila, da naprimer avtobus ne postajamo. Ih čistijo. Ampak tam, kjer je hiša, avtobusna hišica, ali kako bi rekla, tam je čiščeno. Avtobus se zapelje naprej, ima vrata spredi in zopet tisti, jaz nisem invalid. Jaz bom že skočila tam, če se stisne. Ampak nekdo, ki je pa zelo mene z palcami in mislim z berglami in tega naprej, težko. Še ta vidik invalidov bi bo treba malo pogledati. Ne samo za poslovanje, ker jim je doista teženo življenje, že takrat tak nima, ne morejo povsod prezliti, ne morejo povsod dostavk, ne morejo po, da bi pač nekdo se za to zavzel pa in na ta način pomažil. Jaz mogoče, to se res bolj tiče tudi tega projekta Občina pomeni invalidov. Zdaj vsem vam je poznano, da smo mi zaštartali v bistvu v letu 2011, pa smo celo dva leto 2012 pripravljali analizo o položaju invalidov v občini in pa na osnovi to nam je pa bilo v bistvu izhodišče, da smo pa pripravili akcijski načrt ukrepov. In v tisti analizi, ko smo jo naredili, smo dejansko prečesali vso občino, ne samo mesto, trg mesta, skratka pač vse krajevne skupnosti, in smo vse tako popisali z pomočjo društva paraplegikov, ko so dobesedno z vozički šli na teren in so pregledali, kje so te ovire, arhitektonske ovire, dostopnost do javnih objektov, skratka. In na osnovi te analize smo pa pripravili akcijski načrt. Ta je zelo širok, zelo obširen, lahko na okvirno povem, okrogo številko bom povedala, da če bi še hotli vse investicije, vse te ovire odstraniti, bi rabili najmanj 300 tisoč evrov. Teda mi bomo se tega lotili postopno, vsako leto, koliko pač je sredstev namenjenih po proračunu, toliko se bo pač vsako leto poskušal narediti. Zdaj, v lanskem letu smo imeli bolj skromna sredstva, imeli smo samo 10 tisoč v proračunu, in smo naredili že neki manjših način tam v okolici Tuša, v Prešnohariji. Zdaj letos imamo malenkost večjo investicijo v planu, začeli jo bomo zdaj v kratkem, v roku enega meseca, dveh, to bo pri zdravstvenem domu, tam kar si vete, da je kar dolgo problematika, pri zgornjih ambulantah, tam so 4 ambulante, je otroška, šolska, splošna, pa ginekološka dispanzeri. Tam je dobesedno res onemogočen dostop invalidom, tako da tam bomo v bistvu cel plato odvignali, teda ne bo več stopnic, poleg tega bomo predobili še nekaj dodatnih parkirišč, posebej bomo označili parkirišče za invalide. No in vseda v okviru tega je ogromno tudi drugih pobud razvojnih, od to, kar je bilo zdaj povedano, problematike glede pluženja in vse te pobude, ki smo jih mi v tem akcijskem načrtu zbrali, smo jih že posredovali tistim javnim zavodom, podjetjem, društvom, da jih seveda v nekem doglednem času pač upravijo. Zdaj, seveda tam, kjer občina v bistvu ni lastnik oziroma ni zadolžena, da na tistem področju določene stvari odpravi, lahko mi na te zavode oziroma lastnike ali pa podjetja apeliramo, jih prosimo, da pač
pomagajo in sodelujejo v tem projektu, seveda prisiliti pa dejansko nekoga ne moremo. Tudi iz naše hiše je šlo iz tega akcijskega načrta res ogromno število pobud, neki smo jih že dobili nazaj, jih je že bilo izpolnjenih, bilo je tudi kar nekih teh zvoncev na predvhodje v javne objekte, jih je že bilo na montiranih, podmače rečeno, tako da se pa vsako leto, jaz upam, da bo drugo leto občinski proračun mogoče še več sredstev za ta namen in seveda teda pobuda bo pa vsekakor tudi posredovana naprej na komunalu. Hvala vsem, ki ste se udeležili okrogle mize oziroma odzvali na vabila. Jaz bom rekla, sam tek širite informacije naprej, povejte, kje smo, kdo smo. Jaz mislim, da je informiranost kar temelj našega funkcioniranja. Hvala lepa, pa naslednje.